končno smo Andreja, ne se. Zdaj, kaj je rekel, da ne bo TikTok, sem se razgovoril. Saj res je. Stok bojim A, to si TikToka, čakal. se bojim. Ne, hecam se. Komentarjev. Jeb. A lahko to damo zadnjo? To sem nekaj spremenil. Jaz sem tudi ta fansista, nisem od tega. Ne, glih, Ne. ta ti je padel dol, pa smo se hecali zadnjič. da ti Ja, padel. fakt, toliko časa, da sem že pozabil. Glej, to je mikrofon. Aha. Pa ne ga v usta dajati, Jani. Ne ga v usta dajati. Kam ga pa lahko dam? Ja, ne, lahko malo Kaj? takole malo se ga lahko. Joj. Kaj je fanta zdaj? Ej, toliko sta uspešna, da se sploh ne moramo več uskladiti za snemanja. Včasih Ali stavlja pa skozi čas. neuspešna. Ha? Ali pa neuspešna. Ja, to, če nimaš časa, si neuspešen. To pa res. Ali pa imaš izgovor, da ne delaš onih stvari, ki se ti ne da, pa rečeš, nimam časa. A pa imaš izgovor, da snemanje pač ni tako pomembno. No, sej. Ja, tako. To je ROI je zelo nizek zdaj. Andrej? Kaj pa veš, Ja, to je res, ja. kdo to gleda, posluša. Kdo to gleda? A še gleda kdo? Ne vem, nekaj ljudi po mojem gleda. Boti, sam še boti so. Ha. Sam še AI boti, ja. Ste v redu, drugače? V redu. V redu. No, te dam. Dobro. Sej, Ja. ne verjamem, da bi kdo povedal, če bi bil slabo. Kar tako. To je res, ja. Povejte. Ponovadi so komentarji tako zelo so fajn, tako to sploh na TikToku. Tako. Vsi nas imajo radi. Ja. Ja. Tako da je fajn to ustvarjati. Tako. Zjutraj se zbudiš, odpreš TikTok, malo gledati komentarje, si tako, jaz sem čist hud, nimam napake, noben ne vidi mojih napak. Samo ljubezen. Ja. Ful so fajn tako ljudje na internetu. Ej, nimam zdaj Instagrama, TikToka itak nisem imel nikoli, ampak Instagrama pa zdaj nimam najdlje, po moje. Ja, se res je. In je dobro. No. Kaj pa X? Mama pa nimam aplikacije, Na kompu gledaš. tam na kompu. Ja. A Pornhub pa tudi na smartwatchu. Nimam. Na Odadingu. Ne nosa. Ker je samo tako dela. Na, kal Ja, se predstavlja. na kalkulatorju. Lahko padeš ko v X, da scrollaš predolgo. Ja. A res tudi X? Sam je, odvisno od feeda, kakšen ga imaš, ampak meni se zdi to ful uporabno. No? Ja, sam jaz ne moram več kot 10 minut scrollati. Mislim, poje že tega daily dobrega kontenta mim in pogledaš na te videe. Ja, Tako, ne vem, po 10, tako zmanjka mi dobrih stvari. Sploh ne vem, če sem kdaj več kot Res je. 10-15 minut bil gor. jaz tudi nisem več kot 10 minut, ampak je pa dober, to, kar vidim, Ja, teh 10 minut je pa epskih, ja. ful. Jaz si to za prespanje pustim, ker vsega konc, potem X. pa X. To mi je ful dobro. Ja. Zanimivo, da ni bolj popularen v Sloveniji. No? Čeprav v Sloveniji je en subset ljudi, ki no, uporablja vse to, ja. in so najbolj toksik. Ja. Ampak je vedno bolj, vedno več. Vedno je- bolj toksik. Ne, vedno To so več. tako nacisti, pa ljudi. tako. To si Ja. enkrat rekel, ja. Ja. Ne, ampak politiki so skoraj vsi aktivni gor. In je ta politična debata je tam taka nekulturna zelo, ampak je kar veliko aktivnosti. Mislim, da to takrat, ko je Donald Trump to začel ful uporabljati, da je pol cel svet politikov skočil gor, prav na Twittera, ne? Ja. Twitter specifično. Ampak ja, sej je bilo je tudi na TikToku veliko politič. Mislim, so res Ja, imeli ja. to, te mašino sporočanje. Sam ta skupina, ki pa, ki jo mi spremljamo, da imamo reči, ta Teh. Silicon Valley. podjetniki, recimo, tega pa v Sloveniji ni, tega folka ni gor. Ne. Oziroma, ne pišejo Slovenci gor. Čeprav zdaj je Andrej, ne? Od danes naprej. Pišeš gor, A ja, ne moram pokazati, ker nimam appa, imaš ti app. kaj Ja, imam tam tam si le. postaš gor. Je šel en post kar viral. A res? Ja. O čem? Nisem ga videl. Od Astrije, da ima 10 milijonov Aha, registriranih hudo. uporabnikov. A si ga dal? A danes si ga dal? Da, zdaj Ja. poglej, koliko ima zdaj. Zvečer bi ga videl, ampak zdaj bom Zvečer bi prej. Ja, ga statistika je javna na X-u, ne? Ja, Koliko Koliko imaš, imaš viewjev. reach, In prejšnjo.
Ja, ko odprem homepage, mi ga ne da. Ne slediš mi, po mojem. Ne, čakaj. Bomo kar rešili to. Koliko imaš na X-u followerjev? Ne vem, če sploh kaj. Čakaj, Jaz sem bom kar to pogledal. razvil, nisem da je full, ampak takrat, ko sem na Niftyfyu delal, ta Web3 je bil samo X, a veš, Ja. pa Discord. Ja. Aha, 24,000 view imaš na tem postu. To je zase nek tak post iz Slovenije. Ja, je kar ful, veliko. hudo. Koliko imaš pa followerjev? No, ampak to je danes. 3000, veliko. To bo verjetno šlo še naprej. Še malo, ja. Ja. Ampak nisem najdel prej, ko si mi rekel, naj boostam. Nisem videl nobene opcije. Pa imam ta premium. Aha, ne, verjetno se da plačati, da boostaš objavo, ampak ne vem, moraš biti advertiser, moraš prek neke druge. Mogoče bi Platform. mogel nekam tam v ads. Vem, da je Facebook imel tako, da si kar Boost, ja. boost in plačaš. In, Ja. Ampak ja, X vem, da ima ful težave z oglaševalci, ki pač te večji nočejo iti gor zaradi Elona, pa politike, pa tako. Pa po mojem kar pocenno. Ja, sem pa ne slišim pa tako firm, da bi skala z Etsy na X-u. Da bi... Jaz tudi ne slišim, Ja, ampak mogoče nisva midva v pravem bablu. ne vem, Ker oglase nekaj vidim, no. ja. Ne, so. Ampak nimam pa podatkov, ali so uspešni ali niso. Ali... Ja. Jaz X, po mojemu 10-15 minut na dan max, mi zmanjka dobrega kontenta in moj feed gre dejansko neke te videe. A ja, videe. Ja, jaz pa to ne vidim. Ne, Vem, da ima tako kot TikTok, ne? Videe. X. Post je video v bistvu. A ja, post je video. Tako vidim, da na začetku skladam je kontent tako zame, ki mi sede, to ga pa malo zmanjka čez 10 minut in pogrem pa v neke videe. In kakšne videe so? Pa ne vem, random, pol neham skladati. Neke smešnice ali... Ma ja, nek random, ne vem. Ja, ful zanimivo. Ne, moj X je samo AI, politika, biznis. A ti gledaš v onem following ali for you? For you. For you. Ja, jaz tudi mislim, da so Jaz imam pa tako neka obdobja, kdaj je dober ta feed, kdaj je pa tako, kar poslabša se in je pol kar neki. Ja, res. Meni pa ful se mi dobro zdi, vedno. Jaz sem že nekaj cajt dobrega, ja. se mi zdi, da neki oni, ne vem, ali sem jaz kaj srčal, kaj sem, so kar neke bedarije. Pol grem pa nazaj na unga. Sam res pa dobiš takoj novico. Ja. To, kar se zdaj dogaja v tvojem krogu zanimanja, greš na X in prvo stvar, ki vidiš, je najbolj udarna novica. Ne vem, to, kar so Anthropic zdaj, ameriška vlada banala. Jaz sem samo odprl in to je bila prva stvar. Ne, X je, kar se tega tiče. Res si lahko... Noben portal Ja, ni ne to bo. ažurno. Tako je. Ej, ful me je zanimivo, kako Polymarketu uspe dajati tako neke hude novice ta prvi ven. Aha, njihovem profilu, misliš? Ja, Polymarket je tako včasih da tako ta prvi nek news ven. A misliš, da ta prvi ali je najbolj boostan, pa ti vidiš, a ne? Zelo so hitri. Ljudje se itak tekmujejo med sabo, kdo bo prvi dal novico, zato da bo prvi dobil engagement, ne? In to je ful tak zanimiv marketplace, ne? Ker v bistvu oni tekmujejo med sabo, da bojo čim prej dal ven novico, ne? Za Polymarket pa ja, jaz doskrat vidim njihove poste, ampak ne vem, če so prvi, no, nisem dobil ta zgolj. Ja, ne, se verjetno niso, ja, imaš prav. Kaj prediction markete, to sta gledala? Mislim, celo to... Vem, kaj to je, ja, ampak nisem se nič igral. A nisi se igral s tem? Mislim, igral ali pa gledal ali pa analiziral. Ne. Mislim, ogromen keša je klenotne. Jaz sem ene par dokumentarcev gledal na YouTubu. Ful je zanimiv, ne, ker lahko stavaš na skoraj karkoli, ne. In veliko ljudi ima inside information. Ne vem, bil je Super Bowl, kjera bo prvi komad, ki bo ta nastopajoči. In nekdo je tam lučkar, nekdo je tam, a ne, pač vajo ve, ne, se pravi, imajo neke podatke in v bistvu je to ful zanimiv, da lahko čez te prediction markete dejanske informacije, ki so uporabne, dobimo mi vsi.
ker se to nekako, kdor ima informacijo, bo rad dal več keša na to noter. In v bistvu je nek tak prediction, kako se reče, predvidevanje. Predikcija. Napoved. Napovedi dogodkov v prihodnosti, da verjetnost definira market z vsemi informacijami, ki obstajajo. Tako zelo zanimivo. Mislim, te prediction marketi so itak ful velika inovacija, zato ker ni več samo te navadne stave, ne, je hiša ali pa stavnica neke kvote postavlja glede na statistiko zgodovinsko. Prediction market je pa v bistvu nek pool. In v bistvu mehanizem je drugačen, ne, kako ja, pri stavnici igraš proti stavnici? Klepa proti vedno? Ja, klepa proti ostalim. Klepa proti drugim igraš, ne? V bistvu to je razlika. To je dejansko marketplace, ne? Ja. Tako kot kripto. Ti proti drugmu, od njega kupaš, pa njemu prodaš, ne? Načeloma. Ja, sej. Ja, ful je zanimiv lih to, ne, da tisto, ko si rekel, tisto, ki ima informacijo, bo pripravljen več plačati in to je vsem signal, ne. In itak vsi marketi so tekma v asimetriji informacije, ne. Tudi to, kar govorijo, ja, zakonom je prepovedano ne vem, kupovati delance, ker imaš inside info, ampak ne vem, kaj pa Nancy Pelosi dela že 30 let. Ja, to premaga Warrena Buffetta. Tako da in se ne vem, kako bi to sploh preprečil, da ne bi folk z notranjimi informacijami trgoval. Ja, da oni sploh ne bi smeli. Dokler so ja, tako je. Uslužbenci v javni upravi za dostopom do nekih informacij, ne smejo. Ja, sam to ti ne pomaga, da lahko rečeš friendu. Ne, to, ja, valjda se to... Sam isto je private, veš, vse kaj, ti tudi ne smeš, ne vem, če zdaj veš, da bo Nvidia nek deal naredila z nekom, ti načeloma ne smeš te informacije uporabiti na delniških trgih v svojo korist. A ni tako, da če si na borzi lahko prodaš samo po naprej določenih datumih? To ti, če si CEO, ti ne moš kadarkoli prodati svojih stoksov, ne? Mislim, da je nekaj takega. Ti imaš vnaprej reči, ok, od takrat do takrat lahko prodaš in tako naprej. Mislim, da kupiš pa lahko kadarkoli. Mislim, da je tako, da kupiš pa lahko kadarkoli. In je zdaj Brodnjak nekaj kupil. To je bilo tako smešno. Lahko posod je bilo. Ja. Družina Brodnjak kupila za 100,000 evrov. Kaj je to zdaj neka, veš? Ja, brez veze. No sej, a veš, če on ne bi kupil, a ne? Ali pa da sploh nima delnic, recimo, jaz mislim, da je to slabo, a ne? Ja, on s tem pokaže, da verjame v to, kar dela. Ja, načeloma tako pravijo, da če CEO proda, lahko pomeni ful stvari. Ne pomeni nujno, da firma nimajo dobre prihodnosti. Lahko da on rabi denar, a veš, zdaj šel ali se je ločil, ali kupuje novo hišo. Ful je lahko razlogov, zakaj CEO proda. Ponavadi je pa en razlog, zakaj kupi. To ni signal, da kupi, je ful boljši, kot signal, da proda. Ker kupu pa res ne bi, če ni v zadnji neke teorije, da ima firma pozitivno prihodnost. Ja, ali pa samo to, da verjame v firmo, ki jo votane. Ja, pa vera. No, sej. Ja. A imaš take kakšna mnenja glede Elon Muska, pa tega, a on je tudi kupil NLB, kaj? On je malo več, 120. Kada gre v trgovino, bi bilo to za njega. Kada gre v trgovino, tako malo. Ja. Bolj kot na pitnina, ko je pustil v trgovini. Ja. No, da, ja. Ne, to je bilo tudi na X-u sem ful videl, ne, so se v bistvu ta levi pol se je ful so poste pisali pa snemali videe, ker je to prvi, kako se reče po slovensko? Bilionar.
se pravi triljoner, prvi v zgodovini in so valjda začeli spet posti, sploh ta Bernie Sanders pa AOC, pa te naši podjetniki nazaj, a ne. Tako da je zelo taka zanimiva narativa. Zakaj to nisi dal v anketo? Kaj? Na Instagram, če je to ok, a ni ok. Da vidimo, kaj pravijo Ja. slovenski. Kako bi formuliral vprašanje? Ne vem, a je to, kaj so se oni tam sprašvali, če je to kaj zasluženo ali kaj, ali da... Če je to ok, Če je to okej. da lahko Ne, dajmo sploh reči, nekdo da ni postane. fair to. Da ni fair. To ni fair. Fair. Ja, v bistvu je tako vedno, ne? Se pravi, a je fair, da ima en človek več kot, ne vem, kako je Bernie napisal, 50 milijonov gospodinstev, da ima en človek več, ne? Se pravi, je to fair, je ponovadi debata, ne? Zdaj, kaj ta fair pomeni, ne vem točno, bi mogel definirati. Ja, mislim. Se ni tako, da smo se mi kolektivno zmenili pa rekli, da imamo vsi cash pač. To je posledica delovanja na trgu. To je nekaj tako, kot da bi rekel, vsak lahko zmaga na olimpijskih samo enkrat. Ja. Ne moreš tako zmagati na 100 metrov in na 200. Ker mora biti toliko fair, da tudi na ostalih tekmah še nekdo zmaga, ne ti lahko sam na eni. Ja, da malo razporedimo te medalje. Ja. Koliko pa mislite, da ima on liquid casha? Kaj veš? Kaj je to na banki? Liquid bi pomenilo pač v roku 24 ur lahko. Ja, po mojem full, v roku 24 ur full, ampak Ne, jaz pa ne bi rekel, da ne full. zato, ker lahko takoj kredit vzame. On lahko pride po moje kamorkoli pa reče, Ali pa dajmo dajte mi reči, 100 milijonov. Dajmo reči, to je cash, kripto, stok se ne bi dal noter, cash, kripto, kaj bi še dal? Pa imamo podatek, kaj se to sprašujemo, ali bomo sam tako zveseli. Nekaj bomo rekli in se po moje to ne moreš vedeti. Mislim, Ja, sej. verjetno ni tega podatka, kako ima Elon Musk. sprašujem Janja, če... Jaz sem dal na Cloud, ki me je zanimal. Ampak ja, to so neki članki, verjetno, kaj je en Ja. za SEO. Jaz mislim, da Napisal full malo. eno Jaz številko. mislim, da tako 20 ali pa 50 Mislim, se milijonov, itak cash se ne splača imeti. da ima na banki. Ampak to jaz predvidevam, zato ker ne vem, kolikor sem, pa bral sem dve njegove biografiji. Ok, to je malo premalo. Jaz mislim, Ampak on nič ne... Ne, ampak zakaj bi imel več, a veš, boljše, da imaš invested. jaz bi se rekel več. No. Ampak zakaj? Um, Saj veš, kako on Koliko? živi. Kaj- To Ne, veš. vem, sam vseeno, veš, v tem lifestylu, ne vem, jaz samo neki zdaj le nujno rab, pa pač si bo to svojo kartico kupil, ne vem, njegov jazz zdaj ne more zleteti in pač bo rekel, da je mu z enega jeta Pa kupil. dobro, da to bi ne ga zdajle- rabiš 300 Ampak jet milijonov. misliš, da je njegov, to je od firme. Ja, neke stvari niso, ja, večino so, ja, večino je verjetno na Kaj da firmi. bo? Pa valjda bo to neko osebje rihtalo, to je Elon Musk. Ma ne, kartico tam, ampak ne, to jet, hoče reči, se je čakaj, pokvaril. Bom potrdil ta nakup. Ja, a veš, ja, kaj Ne, dobi, jaz mislim tako, da iz praktičnih razlogov bi rekel, da na tem nivoju, ko on živi, rabi malo več. Recimo, Pa se to je full. 20 do 50 Ej, milijonov. no, sem Ma rekel. po mojem sploh ne ve, koliko ima bančnih računov. Stari. to bi se strinjal. No, bil je podcast z kaj je že ta Logan Paul. In so ga vprašali, koliko ima likvid, in je rekel, mislim, da tam neki 30-40. Pa nek Logan Paul, kaj je tako. Veš, koliko je to nižje, pa ima toliko likvida. Tako da ne, jaz bi se rekel, da... Sam kako Logan Paul živi, a ne njegov lifestyle, primer z Elon Musk lifestylom, jaz mislim, da Logan Paul full več keša zaprav, kot Elon Musk. Kaj ima te neke... Pokemon kartice okrog vratu. To, ja. Ne. Pa kakšne obleke nos, pa tako. Elona pogledaš, nek leather jacket. Ampak ima. Musk ima 2 jeta, verjetno skozi, ki letite. To ni pocen. In to Ja, sem to je Logan po Paul mojem na nima firmo. pojma. Ja, Upam, da je ampak na tudi firmi. v Ameriki zelo veliko tega folka, sploh ko so malo izpostavljeni, vse dajo, da je to, a veš, part of the marketing, pa tako. A veš, pa si ima te G. No, ajde, da ti povej, koliko ti misliš. Ne, jaz bi rekel, sem Koliko bi ne. imel Jani zdaj liquid? Jaz bi, če bil ne, jaz bi milijarder? tako rekel, da bi bil presenečen, če to manjka 100. To bi bil zelo presenečen. Mhm. A veš, če bi ti rekel, da imam 50, pomeni, da je pač
Ali spet, Pa to je full star. da nekdo maksimizira v njegovem primeru na zadnji cent, da je res investiran za svoj denarju. A ja, ne, moj argument je bolj, da verjetno ne rabiš, če ne delaš nakupov. Ko delaš nakupe, je to drugo. Ja. Se pravi, hiše, pa to vemo, da niti tega on ne dela. Ampak da ti živiš, pa operiraš, ti ne rabiš 50 milijonov, ti ne rabiš 100 milijonov. Ne, jaz mislim, da ta argument drži, kaj si mi ne predstavljamo, pa to zdaj kar nekaj govorim. Pa ne hipol. Da on dobi toliko prilivov Na TikToku na ti vedno osebne račune, Ja. da on dobi toliko velike zneske nekih izplačil, da bi to bilo, da bi en mogel res maksimizirati, da to redno investira nekam nazaj. Pač, da te prilivi se dogajajo in da to hitro pride. Saj s kim misliš, da on dobi? Sej, on ni, ne vem, sploh ima plačo. Ali... Ja, nagrade ima verjetno neke. Ja, v stoksih. A misliš, da nič tako ne dobi keša izplačano? Jaz mislim, da ne. Jaz tudi v njegovem primeru, jaz ne bi tam zdaj se delal za plačo, koliko na Tesli imam plače, koliko imam na SpaceXu plače. Jaz bi tako. Njemu je po moje toliko sen. To je onkraj. Po moje vsako sekundo, ko se on s tem ukvarja, je wasted second. On se ukvarja z to raketo, pa z tvita, pa tako ne. Tudi jaz mislim, da je on odmaknjen od vseh teh stvari. Da nikoli ni niti problem, niti ni vprašanje, niti ni, a veš, noben task ni potreben, okoli česar, koliko se zadeva denarja. Ali pa nakupov, ali pa neče. To se sam pač odvija. Sam tako si predstavljam, veš, ne vem, on je 20 nazaj bil angel investor nekje in to se zdaj prodali, no, in zdaj nakaže. A veš, jaz mislim, verjetno imaš full odvetnikov pa financer, mislim teh finančnikov, ki ti to ureja. No sej, in od nekje, po mojemu, njem pač pride toliko pa toliko denarja vsako leto na osebni račun. Tudi če ne maksimizira tega skozi plača. Verjetno. Lahko pa da ne. Mislim, da ta lifestyle je toliko daš, da si ga noben tle ne predstavlja. Mislim, Andrej si ga predstavlja. Predstavlja pogosto. Pogosto se. Zamišlja. Ja, sem gledal par teh zdaj video, te super jahte, kaj bi zdaj ta Monako, veš. Pa sem pa manj gledal te, kakšne so to res plovila. Pa koliko moš imeti keša dejansko, da to neki tazga lahko vzdržuješ. To so tako, veš, več 10 milijonov letni stroški. A kaj razmišljate o tem, kako bomo to kot družba shendlali psihološko, ker vedno več bo tega, pa vedno bolj je to vidno. Se pravi, ti si rekel, zdaj si gledal Monako, verjetno si na social mediji to videl, to potem nek novičarski portal v Sloveniji, to je fajn novica, to se podpihuje, a ne? In kako bomo to psihološko mi uredili, da ne bo kolaps vsega, zato ker folk ne bo tega sprejel. Jaz mislim, da je pa kontraefekt. Lik zaradi tega, ker se pravi, zdaj si ti skoraj za vse hude nepremičnine, so neki te youtuberi, ki grejo noter in razkažejo celo to nepremičnino. Za vse te jahte so neki youtuberi, kanali, ki grejo not in vse posnamejo. Za avte imaš isto. Se pravi, v bistvu zdaj, a veš, ta svet ultra bogatašov je včasih res bil ful privaten, pa tako nisi imel dobrega vpogleda v to noter, ne? Ampak to sem tudi, isto sem jaz govoril. Ja, da je zdaj to bolj no, ampak jaz ti hočem povedati, to je zdaj bolj vidno in mislim, da je obraten efekt. Folk to vidi in to je zdaj postal nek entertainment, da ti v bistvu imaš access do tega, da to saj malo lahko vidiš, kako to zgleda. Ja. Ali pa ne vem, hudi hoteli, kako noč zgleda in tam so neki youtuberi. In to pomeni, da se te stvari normalizirajo. Da to je pri nas, a veš, tako, se pravi, zdaj nikoli, recimo, če pogledam svet avtomobilizma, nikoli nisi imel ti toliko kontenta, toliko vsebin, da lahko o vseh teh redkih avtomobilih veš vse. To je drži. In zdaj tako, a je folk zaradi tega bolj motiviran, da to ima? Obratno. Mladi
se jim ne gre za to, da bojo imeli zdaj te avtomobile za par 10 milijonov evrov. Kva? Je to nekaj, kar je toliko pač nedosegljivo, da se niti ne ukvarjaš s tem. A res? Ja, in to, da imaš ti, Jaz se pa ne bi s tem. to, da imaš ti access do teh vsebin, se to normalizira. Pač to pomeni, da ti si toliko se zdaj že nagledal lahko tega, da je tako, pa dobro, se jaz vem, te avti obstajajo, tako, zgubi se ta, veš, ker se mi zdi, da človek ima potrebo ali pa neko željo nekaj dosežeti, če ima to neko tako vrednost, da je neka stvar ful redka in da je ful težko jo pač dobiti, ampak s tem, ko smo mi to toliko dali, veš, ko smo to toliko dali v javni prostor, se to pač normalizira, a ne? In misliš, da s tem, ko je to bolj izpostavljen, Ja. pa bolj normaliziran, da se zmanjša potreba po tem, da ti to zasleduješ? A Mislim, to ti hočeš povedati? lej, včasih, bom ti odgovoril na vprašanje, ampak francoska revolucija, ne, folk ni imel za jest, tam je pa ta aristokracija, veš, pa živela na ultra nekih dvorcih, ne vem kaj, ne. No, zdaj pa ti to vidiš vse, kako imaš prav Instagram profile, kjer se folk baha s tem, koliko je v bistvu bogat, ampak folk ni tako, joj, daj gremo to zdaj zrušiti ali pa nekaj. A ni? Mislim, A mi na istem živimo planetu? ja, mogoče ne, ampak A ti dam primer iz francoske revolucije, deva si zamisliti, ne. Zdaj, oni so bili toliko jezni, da so revolucijo zagnali. In zdaj, po tvojem argumentu, če bi mi imeli projektor na glavnem trgu in bi predvajali, kako oni jejo v dvorcu, da ne bi prišlo do revolucije. Ali bi prej prišlo do revolucije. No, zakaj ne pride? Lej, ti imaš zdaj evente... Sem takrat, a misliš, da bi to spodbudili jezo da ljudi? bi to spodbudili. Ali bi zmanjšali jezo ljudi, tako kot ti praviš? Ja, Ker bi rekel, veš, zakaj, vse to, veš, zakaj vidim, kako je noter. Veš, zakaj je bilo takrat drugače? Zato, ker folk ni imel za jest. Danes ima pa folk smartphone, Ja. pa vidi, wow, Andrew Tate pride z svojim z Bugatijem v Ljubljano, pa še 40 drugih avtov bo, kaj je to ne vem kaj. In to je event. Ja. Wow, bogataši so prišli, gremo vsi sem slikati, snemati in to je v bistvu nek, a veš, to ni tako, Social gap, gremo z vilami zdaj tja in dajmo jim vzeti cash. Ne, to je tako, pač mi hočemo biti del tega, hočemo se tam slikati. Določen subset ljudi, ampak večina, po moje, ne gleda pozitivno na to, kaj je Andrew Tate prišel z Bugatijem v Ja, ampak Intercontinental. tudi ne naredi revolucije. Pač zgraža se, fak, lej to, koliko se zdaj kleteli neki, a ne? Okay. Pa tam gleda, ne, veš, se imaš serijo Ambienti. Mislim, to je tako, gremo posnet serijo o ful hudih hišah in posnamo vse, kako bogataši živijo, a imaš kaj proteste, ne smemo gledati ambientov, ki so toliko bogati ljudje. Mislim, kako bi zdaj revolucija izgledala, sigurno drugače kot francoska, Ja, ampak zdaj bi je izgledala tako, da bi prišel nek populist, Tako. kar se dogaja. Vse to se dogaja. V New Yorku imaš primer Ja. in reče, mi bomo zdaj imeli zastonj kle vse, trgovine bojo zastonj, avtobusi bojo zastonj, šole bojo zastonj, vse bo zastonj. In kje bomo pa dobili ta denar? Ja, tem 1% moramo vzeti, ker ima itak preveč. Ja, In je folk izvoljen. Sam Jaz on mislim, da ima- bo tako izgledala. Ja, sama veš, svet je danes tako velik, da kapital bo že pobegnil. To je v- zdaj druga debata. v- Sam pravim, sej hočem dati Janju Ja. tudi besedo, ki je hotel nekaj reči, ampak jaz mislim, da to spodbuja silo jeze, nezadovoljstva. Zakaj pa jaz tega nimam? To ni Ja, fair svet. To je res, ampak vsem danes veliko ljudi jim je lih toliko ugodno, da ne bojo, a veš, šli tvegati svojega življenja, da bojo zdaj neko spremembo naredili. To se strinjam, tvega Nabirali- življenja ne. Sam bo šel pa glasovati za ekstremno opcijo, ki bo to obljubila, Ja. da bo popravila. Ja, recimo sam
videli bojo, da se nič ne bo spremenil, a ne, tako, kot se pač do zdaj. Ja, meni se zdi, da si dal ful zanimiv point. Jaz sem se spomnil, ko smo bili v osnovni pa srednji šoli, je v Velenju bil samo en superšportnik. In smo si ga videl, ne vem, enkrat na 6 mesecev. A to je prav nek izraz superšportnik ali sem tako? Avto. A ja, športen avto. Ja. In se mi zdi, da takrat, ko si to videl enkrat na 6 mesecev, si vedel, da to obstaja, nisi pa pričakoval, da boš ti to kdaj imel. Zdaj, ko pa jaz na Instagramu živim live, kjer mogoče en del podzavestno meni misli, da živim v Miamiju, tako kot ta folk, ki ga gledam na Instagramu, pa na TikToku, sem pa začel malo pričakovati to, da tudi jaz lahko to dosežem, tudi jaz si to zaslužim, tudi jaz bi to hotel imeti. Načeloma. Ja, to je zdaj nekaj, kar pač ta folk ima, ki se zdi, da bi tudi bolj se mi zdi, da bi tudi meni to pripadalo. Medtem, ko ta možnost se mi pa ni zares toliko povečala. In večina ljudi ne bo imela tega. Tako da mene je strah in jaz bi rekel, da sem za večino stvari zelo optimističen, pesimističen pa sem, da bomo uspeli se psihološko prilagoditi na razlike, pa da razlika več ne bo, jaz sem lačen, on pa ni, razlika bo, jaz sem sit, ampak on je pa sit plus 100. In za meni ni več, to pa ni, jaz si ne moram reči, sam sem pa sit, nimam tega plus 100, sem sit, ampak večina ljudi se reče, jaz sem sit, sam tudi to plus 100 bi imel. In zdaj pač na drugi strani bo pa folk rekel, važno sem, da si več lačen, kot si bil včasih. Pa je tako, ne, to je zdaj moj default. Jaz zdaj, to meni mi itak hlastamo po več, nikoli ni dost. In zdaj, včasih je bil nekdo plus, to meni sit plus 10, zdaj je nekdo sit plus 100, prehajam pa včasih, ko bo nekdo sit plus milijon. In zdaj, mogoče plus 10 sem tako, lahko mi uspe, pa bom tudi jaz enkrat imel plus 10, pa plus 100 je že redko kjer motiviran, ker je že toliko več, da že rajš greš bitko, kako njemu vzeti, kaj moram jaz narediti, da bi plus 100 dobil. Pri plus milijonu so pa sploh več, verjetno tudi najbolj ambiciozni ne obstajajo. Ne obstajajo, ker rečejo, ne, se tudi meni lahko to uspe. Ker to je že toliko več ima od mene, da potem iz tega bi rekel, da je zmeraj več ljudi, ki se počasi v njih ta nek bes nabira proti tismu, ki ima toliko več, ne 10 več, ne 100 več, ampak imeli plus milijon več. Pa na nek način jaz zdaj to pričakujem, ker pa vsem to videvam. Po drugi strani trend, ki je zdaj zanimiv, pa je meni osebno ful všeč, je, mislim, da temu rečejo quiet luxury zdaj. Da jaz dam brand, ure, majice in tako naprej, je že dosegel svoj pik. Zdaj jih zaenkrat kaže, da ultra bogati kupujejo stvari, ki so temu, ta quiet luxury pomeni, da je luxury, sam god ne piše brand. In to se je zdaj spremenilo, zadnjih 10-20 let. On ima brand. Ti imaš svoj brand. To je še next level. To je next level. Jaz sem tudi svoj brand. Neki stoksov imam. Že mi smo malo, mogoče ta primer v naši generaciji, ki bi bilo vedeti, če bi friend nosil skozi neke luxury brande z napisi velikimi. Zdaj, v naših rokih tega ni. No, sej, tam meni še obstajajo ljudje, ki to nosijo, ampak zelo veliko teh ultra bogatih zdaj trendi kažejo, da nakupovalne navade grejo v smer tega quiet luxury, ker jaz še vedno hočem imeti top jopco, ampak nočem pa več, da kriči Armani. A veš zakaj? Zato, ker ko sem jaz bil mlajši, pa če je nekdo imel Armani znakec ali pa Dolce Gabbana, to je bilo toliko redka stvar, da je to dejansko v statusu nekaj pomenilo.
In ko so te brendi šli v Tako, middle class, Tako, se pravi, vsak si lahko, če se potrudi, tako. prvošč majico. Ali pa si fake kupi. Ali pa si fake kup. In po mojem, te, ki Ja. so po statusu višje, So mogli zdaj... so mogli iti ven iz tega Ja. in iti na avte, jahte, te evente, Wimbledone, pa s tem sporočaš ti statusa. Ne? In v bistvu je to čist make sense. Ne? Ti se vedno pomakneš na nov level, a ne? Da boš lahko še naprej ta status sporočal. Ne? In mene to skrbi, zato ker se bo razlika večala in se večala. In je to vedno bolj nedostopno. Ne? Ja, jaz mislim, da pri enih se bo to spremenilo, da prej si tekmoval na majici, zdaj boš tekmoval z avtom, če to ne na odnos boš hotel. Ampak vedno več stresa je vključenega v tej igri. Ker jaz, ki sem delal v lokalu, sem si lahko kupil. Mislim, zelo veliko energije gre, da igraš ta game. Se pravim, več stresa je. Tako, keša, denarja. Jaz sem si takrat kupil, se spomnim, v Sportini sem si kupil polover za 100 evrov in to je bilo meni tako, kada sem avto kupil zdaj. Tako res 100 evrov sem dal za polover, prej sem imel pa polover za 20, recimo. Ne? In to je bil iz volne, je bil, in moja mami ga je uprala in se je skrčil. In enkrat sem ga nosil in meni je bilo to tako boleče. Ampak ja, delal sem v lokalu in sem si lahko prvoščil nek brendiran polover. Ne? Zdaj pa ti, če tekmuješ z Bugatijem, ne? Ali pa Porsche, Ferrari, ne? To je težko se malo potruditi, pa bom že tam. Ne? No, je pa ena zanimiva stvar, če pa pogledamo, s čim tekmujejo po narekovaji v Silicijevi dolini ta moment. Tam recimo je cela kultura, kjer se ne tekmuje z avti. Niti ne z velikimi hišami. Če ti greš gledati hiše, recimo hiša od Steve Jobsa ali pa hiša od teh nekih top CEO zdaj. Ja, se te hiše niso poceni, zato ker tam je že navadna hiša 5 milijonov. Ampak niso to menšni več. Tako da imamo pa zdaj neko kulturo, ki bi lahko rekli, da izvaža ven nek nov način življenja, saj po tehnologiji, da so mogoče trendsetterji po nekih stvarih, pa ne vem, če bojo tudi glede tega trendsetterji, ampak v Kaliforniji, pustimo LA, recimo, se to malo spremeni, ampak ta prav SF, pa dol Mountain View, pa Palo Alto, imaš ti milijarderje, ki se vozijo, včasih so se s Priusi, s Toyota Prius, zdaj se pa s Teslom. Tam nimaš ti Ferrarijev, pa Lambotov, koliko recimo, če greš v Miami, pa tudi že LA. Tako da, a veš, imaš pa zdaj ti celo neko kulturo, ki se je razvila, ki se pa tekma dela predvsem na tem, kaj si ti zgradil v lifeu. Pa tvoja vrednost je bazirana na tem, kaj ti veš, kaj si naredil. MRR. Ja, MRR. Ne toliko na spendanju MRR, kar je meni bliže. Drugačen način signaliziranja je, kje sem jaz. Pa zdi se mi bolj healthy, zdi se mi mogoče celo bolj inteligentno ali pa bolj čustveno zrelo, dajmo reči. Da, veš, tako da lahko da je to nek zametek tega novega vala, ki bomo pa rekli, ok, joke je to, da smo tekmovali z majicami, z urami, z avti, veš, prava vrednost, mislim, prava moja vrednost je določena, kaj sem jaz naredil v lifeu. Ali pa ne. No, ampak začeli smo se pogovarjati o tem, aj koga strah, da se te razlike ustvarjajo. In pač jaz ne vidim, da se bi masa, imel boš ti skozi te proteste, pa neki neenakost, pa to, ampak da bi se zdaj masa ljudi neki organizirala. Na volitvah. Je po moje preveč ugodjano v tem modernem svetu. Jaz bi kar stavil, da se bo. Jaz sem skoraj prepričan, da se bo in to se zdaj že dogaja. In to bo prišlo v Slovenijo. Mislim, to je že ful prisotno tle. No, ampak če pogledaš volitve, ki smo jih imeli, ni bilo, da je prevladala ta, recimo, narativa. Ja, več kot 50%. No, ampak kaj govorim skrajno. Kaj točno bi to pomenilo? To bi pomenilo, da nekdo reče, gremo davek na premoženje dati,
ampak samo tem, ki so v top 1%, zato ker to ni fair, da imajo tako bogatstvo in mi bomo s tem bogastvom nahranili lačne, pa šole, pa bolnice. To je v bistvu tak message, ki ga zelo easy prodaš. Ti v bistvu postaneš moralen. Easy ga prodaš, sam veš kaj, večina. In izvajaš ti, samo še to, ti v bistvu izvajaš tiranijo demokracije. Zato, ker ti rečeš tako, nas je več in gremo mi tele linčati, ki jih je pač manj. A ne? In zdaj ne vem, a bo naš sistem uspel lastnino pa neke pravice zaščititi, ampak jaz nisem ful optimističen, tako kot si ti. Ne, se jaz tudi nisem optimističen, zato ker vidim recimo, ne vem, a veš, že Nizozemska je zdaj nek crazy predlog dala za obdavčitev nerealiziranih Ja, to smo se znač pogovarjali. Dobičkov, a ne. Ampak to je samo v bistvu posledica, da ta fiat sistem ni vzdržen, a ne. Ti moraš nekako skozi se zmišljati, kako boš financiral dolgove, ki jih imaš, ki se pač države se zadolžujejo. To je ta konstanten v bistvu problem, iz katerega ni izhoda in pol to politiki izrabljajo za to, da pridejo na oblast. Ja, sej dve sili imaš. Eno je, da moraš vedno bolj požrešne javne finance hraniti iz nekje, iz davkov, a ne. Drugo je pa, da si s tem messageom boš verjetno lažje izvoljen. Ja. In jaz klej ne sodim, kdo ima prav, kdo ne, sam to je po moje sila, ki ful raste. In veš, folk ima po moje feeling, pa zakaj ima feeling? Zato, ker so te osnovne dobrine pa dejansko postajajo bolj nedostopne. Recimo to, da imaš ti streho nad glavo, svojo, a ne. V bistvu cene rastejo, ne. Ja, veš, sam dokler ne bo folk rekel, ok, ne bom zdaj več na Instagramu, pa skenslil bom Netflix. A veš, dokler je folk entertained, je malo lažje. To je ta stara rimska a veš, doktrina kruha in iger. A veš. Ja, sam po eni strani bo tako, kaj če ti bo en politik rekel? Ti nič narobe ne delaš, ti si good. In ti tako, jaz sem na Netflixu, ok, noben me ne judža. Plus točke za tega politika. Poti pa še en message plasira, jaz ti bom za ston zrihto stanovanje. Pejt sam na volitve. Stari oboje, samo ene obkrožne. In pol tak posameznik bo rekel, ja, te bogati so v bistvu zaslužni za to, da jaz nimam tega, pa tega, pa tega. In klej pa en nagovarja točno to, kar si jaz želim, ne? Ja, sej, ampak spet boš imel na drugi strani drugo silo, ne? Pa beg kapitala. No, kakšne bojo te družbe pol postale, ne? Ja, ne, sigurno. A ti bi rečel ven iz Slovenije? Veš, da jaz nisem optimista, ne? Vem, da ne, ampak a ti bi šel rad ven iz Slovenije? Najbrž ne. Ne. Nam je tukaj všeč, a ne? Ampak, pa veš, če boš ti enkrat v to prisiljen, pa tudi tako, no, nisem zdaj tukaj poročen s Slovenijo, a ne. Če se bo izkazalo, ne vem, prvo pač verjetno bi bilo, da ni to več varna država za mene, da ne vem, mikle sem fizično ogrožen, a ne, to je nek, pa je zdaj ogroženo moje premoženje, pa lahko jaz kaj normalno živim. Boš pa pač mogel iskati boljšo jurisdikcijo, boljšo, ne vem, okolje. Jaz mislim, da vsem, da imamo možnost nekaj narediti pred tem. A veš? Ja, možnost imamo vedno, narediti. Mislim, po moje posamezniki, ki so produktivni, pa uspešni, jaz mislim, da imajo neko nalogo, da preprečijo, da do take stvari pride. Veš kaj sem to povedal, pa poveš. Sem dober post videl, ta boj med levičarji pa desničarji. In tako je dobro rekel, mislim, da je tako je napisal kot desničar, ne je rekel, levičarji mene sovražijo in ne morem se z njimi pogovarjati,
Oziroma, oni se ne morejo z mano pogovarjati, ker me sovražijo, ker mislijo, da sem zloben. A ne, se pravi, levičar misli, da je desničar zloben in se ne more z njim pogovarjati. Ali pa ne desničar, da reč tako, kapitalist. Zdaj, če imamo lih to levica, desnica, desničar, pa dobro, mi je bilo všeč, če je pa rekel, ampak jaz se pa z vsakim levičarjem lahko pogovarjam, ker ne mislim, da je zloben, samo mislim, da nima prav. In tam je bila taka. In tako, zdi se mi, da je to res, da je pač vidno neko sovraštvo, ki izhaja iz zavisti, a ne. In če bi lahko vzpostavili dialog, no pun intended, to bi bil nekaj, kar bi lahko naredili, a ne. Da bi se pač začeli pogovarjati. Pa da bi v bistvu levičari, da ne bi mislili, da so desničari pa kapitalisti zlobni. Ker to je pač prepričanje. Ne? Za marsikoga Elon Musk je zloben. On je zlo, a ne, da ima nekdo toka. Je to, kar zdaj prihaja ven za Bill Gatesa, si kapitalisti ne pomagajo. Ne, to je slabo. Z imidžom. To je slabo. Ampak nekaj si. To reč, da imamo nekaj v bistvu, kaj lahko naredimo. Ja, si isto povedal, ne? Se pravi, da se, zdaj si dal eno, na drugo stran si zvalil v bistvu neke slabe intenčne, ali pa v bistvu zaradi druge strani je onemogočen konstruktiven dialog, zato ker druga stran verjame, da si zloben, ne? In zelo težko je pač imeti konstruktivno debato. Ampak kaj lahko pa ta stran naredi, ne? Da v bistvu jih probaš razumeti. A ne? Ja. Če nekdo, recimo zdaj state je tak, da nekdo verjame, da si ti zloben. Da res probaš razumeti vse njegove razloge za vero v kaj takega. In da probaš to res do potankosti razumeti. In potem naprej gradiš, ne? Ker sigurno nikoli v zgodovini ni imela ena stran popolnoma prav. Ja. Zdaj gremo lahko, a veš, druga svetovna vojna, tam zelo težko najdeš, a ne, kaj je pač iz take slabe ideje izhajal nacizem, a ne. Ampak tako, v zgodovino, če greš pogledat, a ne, pa se z obema stranema pogovarjaš, vsak je imel neke svoje razloge, a ne. Tudi najbolj zloben človek, kar je delal, on ti bo lahko razložil, zakaj je to, kar on dela, dober. No, ampak ti si se tukaj zdaj, ko si imel ful teh ljudi v predvolilni kampanji, ko si imel in desničarje in levičarje, a si jih razumel? Ja. Pol pa nima kaj za komentirati. Kaj si pa hotel reči, če bi rekel, ne? Ne, se vem, ker smo se pač tudi privat pogovarjali o enih in smo pač rekli, da ne razumemo. Se trudimo razumeti. Da ne razumemo, a da se ne strinjamo. Pa sem jaz rekel, da ne razumem, ali kaj? Ko smo privat govorili. A veš, lahko, da, ne vem, imaš kaj v glavi specifičnega? Ne, se lahko bi neko idejo zdaj šli, ne vem, meni stilat pač. Ena glavna ideja je tam, ti, če si kapitalist, pa v ful ustvarjaš dodane vrednosti, pa imaš delavce, pa se profit k tebi zgrinja, da to ni fair. A ne? In jaz to v bistvu ure in ure sem se o tem pogovarjal in jaz mislim, da imajo point. S katerim se ne strinjaš? S katerim se strinjam, ampak kje po moje je naše nestrinjanje, kaj jim zmanjka. Se pravi, zdaj je bila neka ideja, mislim, da je bil Luka Mesec na nekem Tax the Rich, je bil naslov konference. Tax the Rich. Absurdno. Mislim, tako, to je izgledalo tako res, kaj nek cirkus, ne? Ampak on je imel govor o tem, da
bi delavci, ker so zaslužni za ustvarjanje dodane vrednosti, pa vse, kar so zgradili, da bi bilo fair, da bi bili udeleženi v dobičku. In jaz se to strinjam. Kje se ta enačba razruši, je, da v obratni smeri tega ne promovirajo. Če pride do izgube v firmi, noben ne bo rekel, da je moralno, da ti delavcu del hiše odzemaš. Pa mu rečeš, sorry, ti si bil kle v tej firmi, nam gre ful slabo, jaz sem ene slabe odločitve delu, zdaj boš ti mogel prodati hišo, da bomo mi poplačali to izgubo, ker mi smo ekipa. A veš, vsem je to absurdno. Ne? In jaz mislim, da sam bolj celovito bi se mogli pogovarjati, kaj to pomeni, da je nekdo zaslužen sam za upside. Ali pa Luka Mesec bi mogel imeti kakšno svojo firmo, kdaj pa razumeti, kako je preživeti na trgu. Ne? Jaz se naš friend je rekel, ne sicer za mesec, za nekoga drugega, mi je napisal na WhatsAppu, če sem za, da skupaj zberemo denar, da financiramo startup temu človeku in da to dokumentiramo kot reality show. In sem bil tako, fuck, ful dobra ideja. Spravdavamo kapital, ne se on igra, pa ne on nam pokaže, kako se to da full simple na trgu dobiti, da mi skupaj z delavci, a veš, mi smo vsi si mal talamo stvari in vse je good. Se pa realnost ne poče, ampak jaz vsem mislim, da se da nekako razumeti te njihove tegobe, da ene stvari grejo v absurd in mogoče, da res eni ljudje nimajo možnosti v lifeu prije do nekih nivojev. Ne? In to je treba pa sej jaz bi se strinjal. Nagovoriti. Jaz mislim, da tudi vidva bi rekla, da obstajajo zelo bogati, ki bi mogli plačevati več teksov, da pač smo desetletja zdaj imeli primere korporacij najbogatejših, ki so izkoriščali luknje in jaz mislim, da težko bi zagovarjal tudi to narativo tax the rich, pa se strinjamo, ja, mislim, mogoče ne toliko ekstremno, pa ne kar vse, ampak ja, ful je bilo nekaj izogibanja, ki je škodljivo za dobrobit družbe in tukaj dam čisto prav, ja. Ja. Jaz bi tudi rekel, sej lahko je razumeti, po mojemu se večino časa strani ne strinjajo, kako pride do tega dobrobita. En misli, da bi pa še tako, da bi rekli, Masko, kaj je več kot milijardo ne moš imeti, pa verjamejo, da on bi še vedno toliko vrednosti prinesel temu svetu, kakor bi jo zdaj, ker ni kepan navzgor, ne. Eni bi rekli, ne, to ni tako, ne. Zakaj bi omejil nekoga, ki je toliko bolj produktiven posameznik, zakaj bi ga omejil, ne bi še več mogel dati resursov, da je še bolj produktiven, pa da lahko še več zasluži tudi zase, ker več kot zase zasluži več je tudi naredil za planet. Sej mogoče, a veš, ta debata je ful tako mesi, zato ker mogoče eni ljudje ne verjamejo, da je dober, da SpaceX obstaja. 100%. Eni ne verjamejo, da je dober, da Tesla obstaja. In mi se moramo najprej sploh tako, kje smo mi, kje mi začnemo? A je dober, da obstajajo velike firme, ki ustvarjajo ful dodane vrednosti, pa nove produkte, pa inovacije? Jaz mislim, In doskrat ti folk reče, ne, to je slabo za planet. In pa si ti tako, ti govoriš o temu, da bi Elon Musku več davko, manj davko, ampak on je že ful nekje prej se s tabo ne strinjal. Ampak jaz mislim, to, ko ste rekel, še 5 levelov niže se ne strinjamo. Jaz mislim, da že če bi se ta pogovor začel, a je okej, da smo ljudje na tem svetu prisotni v takem številu, kolikor smo, že, a veš, to je v bistvu še 5 nivojev pod tem, bi pa šlo tega, da bi zelo veliko ljudi reklo, ne, ni okej. Mi smo parazit. V bistvu. Ja, mi smo parazit, a veš, in lepa narava, zemlja, to je v bistvu in pa pride nek človek in to se zajde. Rajski vrt, srnice grejo in pol pride parazit, človek. Se vem, da in se unič. Ja, in začne uničevati zaradi svojega ega. Pa tako. In to malo se strinjam s tem, ampak malo je pa tudi to destruktivno, da ti do svoje vrste v bistvu gojiš tako mnenje
Ampak po drugi strani ti hočeš popraviti to vrsto, tako da to jih tudi razumemo, ne, da njihove vrednote so drugačne od vrednot tega sistema, ki zdaj spodbuja vedno več produktivnosti. In zato se je težko pogovarjati, ker ful prej je treba definirati, kje sploh mi smo z vrednotami, a ne. Kaj mi hočemo doseči skupaj, a ne. In zato so te debate mesi, se mi zdi. Ja, pa na koncu tudi ni zares skupnega cilja. Sploh ni cilja, da bi se razumeli, zato ker marsikomu je v interesu, da se javnost ne združi, ampak da smo razdvojeni. Tako da ne samo, da se ne znamo pogovarjati, tudi interesani. Po mojem nam manjka ena skupna ideja. Ali pa skupen problem. No, sej pol imaš avtomatsko skupno neko idejo, kako rešiti, a ne? Ponavadi ideje imamo veliko, idej ne zmanjka. Če gledaš historično, bi lahko rekel, da samo problem je tisti, kjer dejansko pridejo skupaj nasprotne strani. To pomeni, nič ne združi bolj dva nasprotna pola, kot skupni sovražnik. Tako da jaz bi rekel, ja, mi rabimo en problem, ki se bomo vsi strinjali, da je problem in ga bomo vsi hoteli rešiti. Ja, ne zemljani. Smrt. Ne. Smrt je posod. Ne, sam je skupen problem. Ja, če bi mi imeli, ko smo mi imeli COVID, je svet do neke mere začel sodelovati. Kaj? 2 dni. No, ampak, a veš, je prišlo do nekega sodelovanja, ko smo mislili, ok, to zdaj... Ampak pa je pa zelo hitro. Ja, itak. Bilo najbolj možno razdvojeno. Ja. Najbolj možno. Ja. Ampak veš, kaj sem mislil z idejo, ne? Ker si ti imel včasih religijo, mogoče na ravni cele Evrope, se je sicer pole prišlo do reformacije, pa 30-letne vojne, pa to, ampak če si imel neko homogeno skupino na veliki skali, ali cela Evropa, ne? Ker smo imeli skupno idejo. Ne? A veš, in zdaj se mi zdi, da je individualizem nas potiska stran od drugega in vsak ima neko svojo idejo in to so ideje, ki so totalno nekompatibilne. Ala, mi kle promoviramo kapitalizem, pa ustvarjanje, pa pogovarjamo se o avtih, pa lepih hotelih, nekdo pa ful v naravo gravitira, pa treba je naravo zaščititi, pa jaz bi živel v naravi, pa ta beton mi ni všeč in midva zgubiva totalno stik, ne. In oni rečejo, oni so zlobni v bistvu. Ne, mi trije smo zlobni, ker smo toliko zavedeni z vrednotami tega sistema. Ne? Mi pa rečemo kontra njemu, on je odplaval. Ne? Ni v stiku z realnostjo našega sistema, takšnega, kot je. No, sej. Ampak pa si razdvojen. Ne? In skupno idejo pa govorim, kako bi se midva, taka dva, ki sva čist drugačna, s čim bi se lahko pa strinjala. In tega nimamo, po mojem, kot moderna družba. Jaz mislim, da lahko se strinjaš, če bi bil zelo racionalen, kot posameznik pač nisi, a ne? Ali pa da bi imel zelo znanstveni pristop k temu. Pol bi se lahko razumel, ker bi rekel, ok, to je preverjeno, to ni, pa bi, a veš, to ni znanstven pogovor, bi bil lažji, ker v teoriji, v praksi do tega ne pride, a ne? Zato, ker prideš z nekimi prepričanimi vrednotami noter v pogovor, ki zameglijo tvoj pogled. Mislim, zakaj sem jaz optimističen, je samo to, ker ne glede, koliko se razlikujemo, ko je problem ponavadi, ali ko je problem dovolj velik, zmeri stopimo skupaj in jaz mislim, da to je zapisano v naš DNK, zaradi tega, ker to omogoči vrsto, da preživi. In to mi daje optimizem. Pač ta moment imamo probleme, ampak večina, tako, marsikdo bi rekel, ta moment imamo probleme in jih vidimo, ampak bi se lahko tudi strinjali, nimamo pa probleme na nivoju, ne vem, kuga je in ali pa druga svetovna vojna. Ja, imamo vojne, ampak večina ljudi danes ne živi v vojni, ne živi izven vojne. Tako da so problemi, ki niso dovolj veliki, da bi nas to zares združilo in ko bodo, nas bo združilo
Jaz mislim, da to lahko smo kar prepričani. Ne? Tako da, če je vse ostalo slabo, jaz mislim, da to je taka svetla točka pred nami, da sam ni A da bo dovolj to velik problem. Ja. To je svetla točka. Ja, da ni še Ja, zanimivo. ne. Da ni toliko slabo. Se pravi, toliko bo bed, da bo to svetla točka v bistvu, da nas bo združil. Ja. Ja. Škoda, da Dokler je, spet da ne bo mora biti tako dober in pa nas bo to razdružilo do nadaljnega skupnega problema. Ne? In to je nek naraven v bistvu Verjetno, mehanizem Ja. dihanja. Jaz pa vseeno, mogoče, če bi predlagal neko pozitivno združitev, ful bi se mogli mi poznati, vsak individualno, Okay. kaj v bistvu si želiš in se v bistvu vprašati, a si želijo to tudi ostali, in mislim, da obstaja skupna ideja, se pravi, jaz si želim biti dober, počutiti se dober, biti zadovoljen, izpolnjen, srečen, se pravi vse psihološko dobrega, in vem, da si tudi drugi to želijo. Ja, ne. za to stvar nam da je verjetno še ene 500 do 1000 let. Sam mislim, da vsak si želi. Ne. biti, Do tega, da pridemo, da bo posameznik sebe razumel, rabimo še na stotine let čustvene zrelosti, da, a veš, Ampak da bi razumel sam ta del, ki sem ga povedal. Ne v popolnosti. Jaz sebe ne razumem skoraj nič, ne? Ampak razumem pa ta del, da si jaz želim biti dober. Ja, tukaj bi najhitreje prišli do strinjanja, če že. Kaj pa po naslednji korak? Okay, se pravi, jaz želim biti dober, ti želiš biti dober, pa ti želiš biti dober, Ja. zdaj pa kakšne stvari mi prinašajo to. To moram pa pol malo testirati v lifeu. Ko sem to naredil, sem se slabo počutil, ko sem to, sem se dober. No, in tukaj imaš zdaj In prepričanje. ko drugim pomagam, se boljš počutim. Ne? In zdaj, če bi vsi to delali, ta se smeje že neki. Ja, ampak se tudi večina ljudi počuti boljš, ker sosedo crkne avto, ker ima boljši avto kot ti. Ne za res. To može biti pa že zelo v stiku Okej, sam s to pa ti sabo, dam prav, pa ja. zelo na nivoju, da ugotoviš, da to ni zares sreča. Ne? To ti dam prav, ja. Da je to drug nivo, do katerega moraš imeti dostop. Da to veš, ker si zavisten, ker si jezen na drugega, da škodiš sam sebe. Ja. In mogoče vsi nimamo te sposobnosti zdaj. Ne? Ja. Ne, sam spomnil sem se na un eksperiment, ki so pod Ganom naredili Heaven. perfekt okolje. Pač nehali so se razmnoževati. To je, A poveš več o tem? se pravi, naredili so eksperiment, kjer so pod Ganom pač, ker so se lih to spraševali, kaj bi se zgodilo, če bi bilo vse dobro, ne? Tako kot je Klemen zdaj rekel, on si želi, da je dober, jaz da je dober, ti da je dober, sprav si želimo, da je dober. Sem pizda, mislim, da si malo zamešal. Kaj? Ampak bom povedal polno. Mislim, da je bil drugačen ta eksperiment. Povej, kakšen misliš, že je bil? Mislim, ta eksperiment, če se mu reče Red Park, je bil v bistvu, začel se je z običnimi kletkami, ki so prazne in ki so podgane bile same noter. In oni so hoteli testirati vpliv kokaina na organizem, koliko je to adiktiv. In to je toliko adiktiv, da podgana začne zavračati hrano in umre. Se pravi, tok je na kolku. In pa je en raziskovalec rekel, ampak oni so v teh sterilnih, praznih kletkah same. Kaj pa, če jih damo v okolje, ki je optimalno za podgano, kaj se pa pol zgodi, ko jim damo na voljo kokain? In v bistvu se drogirajo, ampak ne grejo čez neko mejo, da bi umrle. Ja, ne vem. Razen, če ti misliš en drug. Mogoče sem malo pozabil. Vem, da so jim dajali vse, pač, kar so potrebovali, hrano, vodo, samice. Ja, Jan je mogel to izpostaviti. In v končni fazi je prišlo do tega, ker jim je bilo tako lagodno, da so se nehali razmnoževati. Tukaj, jaz mislim, da tle je bil v bistvu ta cikel ful dolg, kako se je obnašanje teh podgan spreminjalo. Ampak konča se s tem, da je
ena zanimiva stvar, kar so ugotovili, da vse te populacije so imeli nek pik po številčnosti, ne vem, koliko je bilo, da je njihov society, prišel do neke max številke, ki je bila zelo podobna, pol je začel padati. To je nek drug eksperiment, ja. Ja, mislim, da govorimo o dveh ločnih eksperimentih. In da potem nadaljne generacije podgan so bile zmeraj bolj pasivne, do tega, da tudi samcom ni bilo več do samic, do tega, da tudi te novi samci se sploh niso porili, tudi če so bili napadeni iz strani ostalih samcev, in je bila čista apatičnost, dokler ni ta vrsta zaradi to ugodja obdobja. Tako. Tako da najprej je bil ful hitra rast, potem pa vsaka naslednja generacija, mislim, da ta zadnja bila tako zelo apatična. Ja, in se sploh ne množijo več in tako naprej. To je zelo jasen trend v vseh zahodnih družbah, da pada nataliteta, in po moje se skrivajo razlogi lih v temu, ker je sigurno, ker je folk ima druge, zabava, alkohol, ne vem, porniči, constant entertainment, potovanje, pač vse je ostalo, egoistično, individualistično, in pol imaš otrok. Tako da mogoče je, to je tako filozofsko vprašanje, zakaj se vrsta razmnožuje. Mislim, razmnožuje se zaradi nekega nagona, ampak verjeten ima tudi nek ta aspekt, da hočeš, da ima naslednja generacija boljše življenje. In če to verjameš, moraš verjeten priznati, da imaš ti neke probleme. Da si imel manj možnosti in da pač naslednja generacija ima več možnosti. Veliko ljudi verjame, da bo slabš v prihodnosti. Sej, če bereš tako... Pa ene stvari so slabše, če bereš... Veliki stvari pa boljše. Mislim, da to je en prvih dialogov, ko smo se o tem pogovarjali. A se spomnite? A gre na slabše ali boljše? Ja, ne. Kaj smo rekli? Kaj je folk rekel? Če bereš te teme na internetu, ko folk sprašuje, zakaj nimajo otrok, je to ful pogost razlog, da ne verjamejo, da svet je v kurcu. To je mogoče. Veš, koliko si imel ti temačnih obdobij človeštva, ki so imeli več otrok kot zdaj. Pa ne vem, če je razlog za to, ker so videli vizijo, da bo enkrat ful boljše. Po mojem nisi mogel... Noben človek v zgodovini ni toliko razumel, kaj se res v svetu dogaja, ker imaš možnost toliko slabih novic. Čeprav mogoče so neke stvari boljše, ti danes, veš, en človek, ki je živel v srednjem veku, pa on ni razumel skopa oziroma celotne slike, kaj se takrat dogaja. Ja, pa IQ je bil 30 točk nižji, verjetno. A vsaj, glede na ta Flynn efekt. A 10 let 10 pik? Ne, 10 let 1 pik. To se mi zdi bolj smiselno, ampak ne vem zares. Ja, tako, 10 let. Ampak se pravi, imaš 30 pik manj IQ-ja, ne znaš brati, zelo malo informacij si sploh dobil tekom svojega življenja. Vse to. In religija je takrat v bistvu... Pa svet se ni nič spremenil v času tvojega life, ne? Ja, dedek te je naučil ta plug in to je bilo isto. In po moje, tako kakorkoli je bil težek life, ti si imel to religijo, ki je pa obljubljala neki po smrti. In v bistvu to je bila neka, to sem prej omenil, ta skupna ideja. Mi trpimo, ampak imamo smisel v tem trpljenju. In jaz mislim, da zdaj, ko se je religija malo umaknila, ali pa je cash postal tudi religija, ti v bistvu isto delaš, samo da rečeš ne po smrti, ampak to bo zdaj, ampak ko bom bogat. In v bistvu skozi tečeš nekam, kamor verjetno ne boš prišel, tako kot si predstavljal. In to je ful enega pena, po moje.
Ja. v družbi, pa Ogromen. tega frustracije. Mm. Ful frustracije. A lahko dam najbolj wild statement, ki se sliši wild, ampak verjamem, da je to res. A jaz bi sam še nekaj, kar smo se pogovarjali spet o tej politiki, a ne? A jaz bi sam, to sem že zadnjič razmišljal, da bi skenslil TikTok pa kratke klipe za dialoge. Jaz sem bil tukaj ful vizionarski. Ti si bil vizionarski, ti? Ja, seveda. Okay. Zdaj itak to Luka posluša, tako da zdaj nobenega pač klipa več nikoli. Ja. Tako da, evo. Najbolj crazy statement, kar sem zadnjič razmišljal, največji promotor. Ampak to bo zadnji klip na TikToku. Nobenega klipa več. Hudo. Ne. Ja. Ne. Samo, kaj reče. Zakaj ne? Ne, nepotrebno. Zelo potrebno. Da zaključiš, pač. Ja, konc. stari, da nam folko, kje je. Ja. Ne, se ne bo, ampak. Največji promotor krščanstva ali pa nasploh religije med mladimi je bil Andrew Tate. Pa ne krščanstvo, on je bil celo islam. Mislim, pol to dato. Ok. Ja. Koliko mladih jaz poznam? Jordan Peterson bi jaz rekel. Ne med mladimi. On je bil naša generacija. Pod 20. To meni, nekdo, ki je zdaj med 20 pa 25, je... A to lahko še zadnji klip? Mislim, lahko... Ta wild. Ne, zdi se mi... Ne, hetem se ne. Sam to. Ja. Najboljši promotor. Sam tako je, kaj to je to. Ja. Pa da vidimo, kaj se zgodi. Ovo je tako ona družina, ognjišče, Jani podjetnik, take wild izjave so to. To so wild izjave. Ne, mislim, jaz ne vem, kdo je prepričal več ljudi v religijo, ki so zdaj stari med 20 pa dobrih 25, kot Andrew Tate v zahodnem svetu. Mislim, jaz ful ne poznam, kaj on glede tega govoril, kaj on je promoviral, da moraš kako. To meni, mislim, se je bil takrat najbolj iskana oseba na Googlu eno leto, to pomeni pač v nek čas največji influencer tega sveta. Ja, se to vem, ampak kaj je, a on je govoril proti temu? On je govoril zelo veliko o, mislim, on je Jordan Peterson po vrednotah, samo da je dal zraven še denar, pa ženske, pa ne vem kaj še vse, ampak on je zelo zagovarjal te neke najprej krščanske vrednote, a ne? Jaz ampak poznam... kjere vrednote krščanske? Vem, da je fulo hodiču govoril, to je devil, to je, delo je to. Ker ni tako govoril, porod se ženo žensko, me je same eno žensko. Ne, zato jaz mislim, ne, pa tudi o družini. Mislim, da ne bil iskren v tem, ampak lahko naprej poveš, ampak mislim, da je to on najdu nek momentak za algoritma, veš. Jaz ga nisem dovolj spremljal, da bi lahko komentiral. Mislim, če ti odpreš en nauk od Jezusa, če si Andrew Tate, veš, da ti živiš zelo kontra tem vrednotam. Sem prepričan, da on znal razložiti, kako živi po Bibliji takrat. Sem prepričan, da on po stari zavezi, ja. Kaj imaš sužnje, pa vse to. To ja, ampak govorim prav za Jezusa. Jaz mislim, da ne moreš to iskreno. Tako živeti pa pol. To ne vem. Mislim, tudi ne vem zares, kako on živi. Ampak je na nek način predstavljal tradicionalne vrednote, ki so v tistem momentu, ki je bil LGBTQ, pa to na vrhuncu, je on bil kontrapol temu z nekim tradicionalnim pristopom k življenju, čeprav je dobra kritika to, da on ni tako tradicionalno, kot je to zagovarja, ampak ga ne poznam zadost. In jaz poznam mlade, zdaj, ki so bili malo premladi, da bi Petersona poslušali. Jaz mislim, da naša generacija je Peterson bil ta človek. In mislim, da tudi, ko Peterson pride v Ljubljano, je to povezano, kdo že njega pripelje vsako leto? Ta družina, oziroma... Ja, mislim, da on je. Krščanska. Tako da
Ja, v naši generaciji je bil to Peterson, po mojemu, ki je spet naredil študirati svetopismo in spet je predstavil, zakaj je to pomembno. In tako, Pa nek spin je dal filozofski na to. Ja. Da lahko na drugačen način gledaš na to. Kar je odprl, No Angle, ki je odprl množici. Remix. Naredil je remix starega komada, veš, ki je bil ta in je dal dance musko zraven. In zdaj je spet popularen bil ta komad. No, jaz mislim, da za mlajše je bil to Tate. Ampak s Petersonom se je zdaj spet nekaj zgodil. A je spet nekaj bon? A sem to prav zasledil? Kaj pa? Ne vem. Mislim, da je bilo spet nekaj mislim, da je v pljučo dobil neko plesen. A tako, ok. To sem nazadnje, kar sem videl, ampak ful ima probleme z zdravjem. Ima probleme z zdravjem. Pa tudi zadnje čase, ko sem gledal, je bil zelo tak jezen. On je bil oziroma tak zelo heavy energija. No. Ja, sej že prej, če si se mezil, sem čutil, da mislim, njegov zagovor ne vem, če si je zaslužil toliko hejta, ki ga je on dobil v nekem momentu iz celega sveta. In ko sem zaznal v njegovih podcastih to jezo, sem bil tako, si človek, mislim, to, da si preživel to, mi je že čudež. A veš, on je res bil v nek moment full hejta, mislim tako, to si mi sploh ne predstavljal. Zakaj je bil sovražen? Ja, začel se je s parimi incidenti na faksu, ki je imel protestnike in tako, in pa so klipali te neke njegove statemente, ki so ga iz konteksta vzeli pa tako. Da je skrajno desničarske ideje promovira. Po mojem je to glavno. Na vrhuncu, moš to dati v kontekst, kje je takrat bil ta zahodni svet. In on je takrat bil, takrat, kontrasila. Totalno kontrasila. On je bil po mojem pred Tateom. Mislim, da je bil malo kasneje. In on je res pokasiral, mislim... Pokasiral je tudi tako. Pokasiral je, ja. Ne, prav, pokasiral je. Veš kaj, to je toliko popularen. Firmo je naredil, app, imel je knjige, ki so bile full prodajene. Tako da to vse pride z nekim balansom, bi jaz rekel. Se strinjam. To je cena tega, po mojem. Ja, verjetno bi se on strinjal, da je bila cena previsoka, da ni denarja na svetu, ki bi rekel, da se splača toliko hejta dobivati toliko časa od celega sveta, si tudi ljubezni od svojih fanov, ampak hejt je zmeri bolj glasen. In jaz mislim, da večina ljudi ne bi sploh preživeli tega. Ne bi sploh preživeli. Oni, mislim, in jaz ga, mislim, se mi je zdel, da razumem, odkot ta jeza prihaja. Veš, ker tudi jeza je v bistvu ta agresija pa jeza je ti pomaga pri bojevanju in ti da energijo za bojevanje, ki ga on rabu. Ti, če imaš ljubljeno osebo pod gorečim ali pa v avtu, ki gori, je veš, neka agresija na avto, ki bo ti dala to super moč. Pa nekdo napade tvoje ljubljeno osebo. Ja, ti ne boš v ljubezni mogel avta tam neki. Tako da, a veš, je on mogel to razviti in ga razumem. Ampak ja, za to religijo smo govorili, to jaz zdaj tudi v družini nekoga, ki je padel noter v Biblijo, no, pač tako po domače. Starejši ali mlajši? Mlajši. Pravim, da mlajši, pa mi dva ima enega skupnega prijatelja. Ful je, comeback. Comeback je totalen. Comeback Biblije. Totalen. Med mladimi. Ne? Ja, ful. Pa imel sem event, konferenco in sta dva prišla v teh v brezrokavnikih, s kravato, res čist, ne vem, če si jih videl. A sta to ta dva fanta, en fant, ki je zmotil, ki ga je zmotil? Ja. In so tako, ful so se zrihtali. In ko smo se pogovarjali, so v tej šruji tega krščanstva, pa tradicionalnih vrednot, da mora prijeti nazaj, pa tako, kam svet gre, nikoli, pa tako ne. Ampak to je res ekstrema.
kar sem jaz prišel v stik na slovenskem prostoru, ampak se mi zdi, da comeback, Ja, ful. tradicionalne vrednote prihajajo, zato ker zaradi vsega prej, kar smo govorili, Ja. veš. Tudi en čart sem videl, ko je OnlyFans šel gor, je šel obisk v cerkvi dol, in potem, ko je OnlyFans šel dol, je šel obisk v cerkvi. To sem na X-u videl, nisem šel preverjati tega. Ne, pa se Iz tudi kje tako so? je čist nepovezano. Necorrelated, ja. Sam je bilo tako zanimivo, ker je folk pol imel debato, a ne, da v bistvu, ko potisnemo neke vrednote v družbi, pač v ekstrem, Ja, se potem druge kontra- rabimo Ja. druge, ne, da Mhm. se zbalansiramo. Ja. In tako, če bi mi, a veš, gledali svet, ki je tako materialističen, seksualen, hiter hočeš potešiti svoje vzgibe, a ne. Vse to te tam uči ta stara knjiga, da ni dobro delati. a ne. In v bistvu ni čudno, da bi te vrednote nazaj prihajale v ospredje. ne. Sam kraj se mi zdi pa spet nevarno, a ne? Ker vse te dualistične filozofije imaš spet sovražnika, kogarkoli pogledaš na drugi strani. In po mojem boš skozi noter v lupu tega, da se boriš s tem svetom, da ti imaš prav, tvoja ideja je boljša, tvoj način lajfa je boljši, nekdo drug slabš. In po mojem, dokler si v tem lupu, a ne, da ne vidiš celote, boš fucking trpel, res. Tako, to je moj nekako videnje. Teh vseh idej, ki obstajajo, a ne, v katere se lahko potopiš. Ampak, ok, se pravi, rekla sta Biblija ali pa krščanstvo je tako nazaj. Vseeno mislim, da ima islam večji zdaj zagon. Na zahodu, Ja, med priseljenci ali na splošno. Ali da se tudi konvertirajo ljudje, ki Mislim, po moje, če bi se nimam zdaj podatkov, ampak ne vem, nek moj občutek je, da ja, da najhitreje rastoča vera, da je islam. globalno Saj bi to to lahko lahko- bilo možno. To ja. lahko vprašamo. No, globalno, govorim globalno. Ampak, a veš, mi se tak večino debat, ki imamo, so o zahodnem svetu, a ne? Ker so takšne drugačni lifestyle, pa problemi, pa nivoji, če se grejo pogovarjati o Somaliji. Ja, Pač mi zelo je drugače vse. Ja, itak, Ampak itak. globalno jaz ne bi bil presenečen, če bi se to potrdilo, kar si rekel. Ne vem pa. Dej napiš. What is the fastest growing religion? v Ameriki je procent ful nizek muslimanov. V Evropi bi jaz rekel, da je islam. Number one. Ne. Kako hitro raste. Aha, Ne? ja, Se pravi, kera najhitreje raste. Ampak na kak način raste, da se ljudje prav spreobrnejo Ne, da- v vero, ali da pridejo novi, ki imajo to vero, in pol je Mogoče- več te vere. Mogoče, da imajo ljudje v eni veri več otrok, in to bi rekel, da imajo trenutno Ja. muslimanske družine največ. Sigurno Tako, več. Se ja. pravi, pa tudi mogoče tisti, ki. Ja, fastest growing v Ameriki Kaj? je islam, both by conversion and by demographics. A younger population, higher birth rates, pa immigration. Ja. Kaj Čakaj, je prvi razlog bil? Younger population. Ja, Kaj, v kakšnem smislu? Ja, da mladi, ki niso bili prej opredeljeni, ne vem, ja, so zdaj. se zdaj opredelijo kot muslimani. Zanimivo. Ja, Tate je šel pol v islam, ja. Mhm. Mislim tudi. Ampak zdaj je šel pa nazaj. A ja? On Aha. tako mal. Ja, okej. Detranzitiona. Fluiden je. Ja, fluiden ja, je. Fluid dynamics. Tudi v Evropi, pravi Klod, Fantje, vi sa mene poslušajte. Christianity declined 8.8% od 2010 do 2020. Okay. Bi se strinjal. Kaj bi pa ti rekel glede religije? Kaj? Ja, tako, ne vem. Kje vidiš point tega? Ali pa kako ti gledaš na to? Da to obstaja v lifih ljudi.
A misliš, da je narobe, recimo, imeti tako idejo, ali, ne vem, ali je boljš, da jo imaš, ali da jo nimaš? Pa kaj pomeni boljš? Mislim, to bom zdaj tako rekel, kot Jordan Peterson, rabo bi 30 let, da bi ti to razložil. To mi je bilo fularke, vedno, ko so ga vprašali, daj sam povej, a verjameš v Boga ali ne? In on tako, nijemo časa, da razložim, če to verjamem. Kaj pa ti? A če jaz verjamem v Boga? Ne verjamem, jaz sem materialist. Po tem. Profesiji. Ne po... Na LinkedInu ti piše. Ja. Sigurno je nek to konstrukt človeške psihe, ki ima neko mesto. Se pravi Bog ali religija? Religija, pač ta koncept, ne, da veruješ v neki. Ja, ne vem, mogoče, zdaj, ker razmišljam tako, mogoče nimam čist razdelanega mnenja, ampak po moje, če bo hotel človeštvo iti na novo stopnjo, bo verjetno mogel si tega otresti, kar je pa skoraj impossible, da bi se to zgodilo, ne. Sprav, nova stopnja pomeni, da je ta stopnja višje, da je, se pravi, da si bolj racionalen. Ja. Zanimiva. Ja. Zanimiva. Verjetno se vsi strinjajo, ko poslušajo to, ne? Verjetno se večina ne strinja. Ja, sej za vas. Jaz mislim, da bi to mogel biti zanj TikTok. Ne, zadnjem bo kakljare. Ne, sem ta je preveč kompleks, po mojem, za TikTok. A veš, že to, da imaš ti v bistvu, kle se vedno spomnim, pa ne vem, kdo je to rekel, en ta ameriški, a veš, če bi zdaj neki, se pravi, mi imamo, ne vem, koliko, mislim, da je 35,000 religij na svetu, se pravi nekih monoteističnih, politeističnih, pač različnih nekih takšnih in drugačnih verovanj. In če bi čist človeštvo propadlo, oziroma se bi zgodila neka ful velika katastrofa, da v bistvu vse znanje tega sveta zgine, bi ljudje na neki točki neke čist nove religije nastale, a ne? To je Sam Harris govoril. Mislim, da to Sam Harris govoril, ja. Sprav, imaš otok, ne obstajajo Biblije pa te velike in neke nove knjige, ki ne bi bile povezane s tem. Neke nove zgodbe bi... Nove zgodbe, drugačne zgodbe, ne. No, ampak, če bi pa zdaj zginili celo znanstveno rečemo res te hardcore stvari, matematika, fizika, kemija, bi pa človek prišel do istih spoznanj, a ne. In zdaj, če to samo ekstrapoliramo naprej, pač v prihodnost, je verjetno lahko možnost, da bo človek samo še bolj, a ne, če mi rečemo, religija ima prostor, bo samo neke nove, a ne, bo rekel, ja, v bistvu pa ta prav Bog je pa mešanica med krščanstvom in budizmom ali med islamom in tako, in bo neka nova zdaj religija čez 10,000 let, a ne. Ampak neki matematični zakoni ali pa neka odkritja v fiziki bojo pa nadgradila ali pa šla pač v neke nove neke nove sfere, in kar sem jaz prej, ko sem rekel, ne, da se mora človek tega tresti, hoče iti naprej, se bo človek lahko vedno bojeval za Boga.
in bo med sabo se, ne, bo rekel, moj Bog je bolj pravilen Bog kot tvoj Bog. Ne. Ja, in jaz mislim, da zares, da bi šel na novo stopnjo, tako kot vrsta, bi mogel to idejo v bistvu opustiti, ampak je ne moreš, ne, ker je to lih toliko močno, ker tudi na nek način te je naprej potiskal, ampak ja, na ful dolgi skali, če pa rečeš, ne vem, 10, 20 tisoč, 30 tisoč let, bi pa to verjetno mogel opustiti nekako. Ne. In tudi zdaj, ko imaš v bistvu že si ti kot nek bog v bistvu ustvaril umetno inteligenco, ne, je to mogoče pa zdaj zadnja stopnja človeka. Ne. Bo pač umetna inteligenca prevzela, ker bo pač pametnejša in bo znala boljš delati z viri in ne vem sicer, kakšen bi imela vzgib, ker to še vedno ne razumemo čisto dobro, zakaj v bistvu človek sploh karkoli, kaj je njegovo neko gonilo ali pa neka gonilna sila, pač biologi rečejo eno, filozofi rečejo drugo. Kaj bi pa zdaj umetna inteligenca, a bo imela umetna inteligenca željo po znanju ali pa željo po novih odkritjih? Kaj bo to sploh definirala, ne? A to pač mi samo moramo pritisniti en gumb in to se pač forever izvaja? Ali bo, ne vem, je v bistvu v znanstveni fantastiki smo veliko že teh nekih opcij, veš, Star Trek, Matrix, Dune, to so vse neke možne, ali pa Blade Runner, to so vse neke možne prihodnosti, ki jih bolj človek lahko imel. Ne? Ampak ja, religija mislim, da ni orodje neke, ne vem, multigalaktične civilizacije. Da to je ena umestna stopnja, mogoče evolucijska, kar rečeš, ok, religija nam je pomagala nekaj, ne, ampak pol te naprej stvari, ki jaz vidim, pa ne vidim tukaj vloge. Ja, v bistvu jaz se strinjam s tabo, samo malo mešaš termine, se pravi, ker rečeš religija, jaz sem te vprašal za Boga, se mi zdi, da to dvoje malo zmešaš skupaj. Sej to, jaz mislim, da lahko zmešaš. Aha, jaz pa glih mislim, da ne. Mislim, to organizirana verovanja, jaz mislim, da niso dobra bila, da niso imela plusa v zgodovini, če vse pogledaš, vse sešteješ, vse pluse, vse minuse, jaz mislim, da je negativno. Same velike civilizacije, recimo stara grška, se pravi egipčanska, grška, pa kaj še? A so se imeli dobro ljudi? Nordijske. Ja, ampak ne moramo izničiti vpliva religije, mislim, da bi rekli, da je bilo to negativno. Ne? Je odvisno, kaj gledaš, kaj hočeš doseči, ko gradiš družbo, ne? Ja. A hočeš velike spomenike, ali hočeš, da se folk ima dober, ali da manj trpi, moraš definirati najprej cilj, ne? Ja. Jaz govorim o tem, da je čim manj trpljenja, čim bolj več zadovoljstva pa polnega življenja. In po tem cilju jaz mislim, da organizirana religija te bolj stran od tega. Ja, samo organizirana religija je lahko stoletja vzdrževala pa izboljševala pozicijo neke civilizacije. Ne? Ja, to je en izmed plusov. Tako da pol preživetje civilizacije bi rekel, da je plus. Ne? In se pravi, a je cilj, da preživi civilizacija ali da se imajo ljudje dobro? Ja. Zdaj pač to je treba definirati. Ja, jaz mislim, da nikoli ne bomo zares poznali odgovora na to vprašanje. Lahko rečemo z visoko zagotovostjo, da za preživetje je religija bila boljša kot ne imeti religije in da evolucijsko gledano je bila religija ključna, da smo mi kot vrsta se skalali, da smo prišli na to številčnost, kjer smo danes. Tako da argument bi bil, da
mogoče brez tega sploh ni pogovora, ali bi se imeli boljša ali slabša, nas ne bi bilo. In to je slabše. In za nas je to verjetno slabše. Uh-huh. Tudi nimamo zares, kolikor saj jaz poznam zgodovino, pa jo ne zadost, je, da nimamo dobrih AB testov v preteklosti, večjih skupin ljudi, ki niso imeli varovanj in potem tudi religij. Tako da nimaš ne. A obstaja kakšna družba, ki ni imela religije? A veš, lahko se to vprašamo, a to sploh obstaja primer? Mogoče bi našli, lahko pa rečemo laično, da ni tega veliko. Jaz mislim, da sploh ne obstaja. Zato, ker tudi ta družba zdaj, jaz mislim, da ima religijo, sam ni verska. Se pravi, skupna vera je, da materialno blagostanje mi bo zvišal zadovoljstvo. Jaz mislim, da je to religija, ker ni dokazan in to sam verjamemo vsi. Pa jaz nasploh mislim, da je v nas da je v nas ta vzgib in potreba po tem, da zapolnemo z razlagami in zgodbami neko nedorečeno, neraziskovano polje in da je to človek zmeri počel, ne? Da ni bilo skupine ljudi, ki je reklo, zdaj grmi, nimamo pojma in dobene razlage, zakaj grmi. In tle pika. Neprijetno ti je. Ja, nekaj manjka, to moraš zapolniti z nečem. In tudi, če je prvi naredil piko, pa drugi piko, je prišel tretji, pa rekel, jaz vem, kaj je. Jaz vem. In nekdo ga je poslušal in zdaj pač tako smo imeli neke prve zgodbe, ki so opisovali neke stvari, ki jih nismo razumeli. In hkrati pač je verjetno vsaka skupina bila v nekem momentu nemoči, kjer spet ne rečeš, sem nemočen pika, ampak rečeš, ok, zadnja bilka je pa verovanje v neki nad menoj, v grške bogove, v Zeusa, bo on neki pomagal. In pa bi lahko rekel, religija je pač nam zapisana v DNK in v bistvu je zelo stran življenje, to pa je življenje brez religije, pa dajmo reči, življenje brez verovanja, iz katerega potem pride organizirano verovanje, kar je religija, je stran od naše narave. To bi bil zihar argument. Ja, ampak sej... In še to. Jaz mislim, da vsaka skupina ljudi, in tudi mi trije, podcenjujemo vpliv okolja na našo verovanje ta moment. Ti si prej imel komentar, ki si že pozabil, da si ga verjetno dobil od Sam Harrisa, ki je vplival za svojim razmišljanjem. Ampak jaz ne bi rekel, da mi to podcenjujemo. Jaz mislim, da jaz bi rekel, mi smo čist produkt okolja. Ampak nek ta ego v človeku pride do zaključka, kjer sebe da kar sebe umesti v razmišljanje, reče, to sem pa, jaz sem pa še do tega. In takrat podcenjujemo, da če gre za res gledati, je zelo malo tebe tle noter, če sploh kaj. Vse je miks zunanjega okolja, ki je penetriral vate in neke stvari so se obdržale. In zdaj, na koncu lahko rečemo, da mi smo generacija, kjer je Sam Harris bil en naš prist, ki nam je dal neko vero, in podcenjujemo to, da če bi mi zdaj bili stari 22 let in bi zadnje 5 let poslušali tejta, je verjetnost, da bi pripadali neki religiji večja, kot si upamo priznati. In vse te skupine, vključno z nami, podcenjujemo vpliv
zunanjosti in precenjujemo, koliko smo mi prišli do nekih zaključkov. A ne? Jaz mislim, da lahko tudi znanost daš v to noter. V isto. Na kak način? Ja, recimo, doskrat sem imel stik ali pa debato z nekom, ki jaz verjamem v znanost, jaz. To je orodje, pa način. Znanost, čakaj, v kaj verjamem? V metodologijo, v znanstveno metodo, a ne, se pravi ti. Strinja se z njo. Zdi se ti uporabna. Smiselna, da rešuješ probleme v svojem okolju. Sprav imaš hipotezo, narediš eksperiment in bolj ovržeš ali pa sprejmaš to hipotezo. Ne? In jaz to mislim, da je ful dobra metoda. Ne? No in ko znanost postane religija, si v istem šitu, kot je nekdo, ki verjame v Biblijo. V istem si. Čakaj, kaj, ko en verjame v kaj? V znanost kot način, da te bo pripeljal do konca, recimo, ali pa. Ja, ne vem, če je znanost, se lahko, da je to čist besedno, ampak mogoče znanost ni nekaj, v kaj ti verjameš. In tukaj je razlika znanosti in verovanje. Mi vsi verjamemo v znanost, zato ker verjamemo znanstvenikom. Ne, mi verjamemo v znanost, zato ker dobivamo dokaze. Jaz bi bolj rekel, da je neko zaupanje, recimo bi lahko rekel zaupanje. Zaupanje, ja. Tam imaš pa vero. Ne, sam, a veš. A veš, ni čist ista stvar, rekel. Jaz mislim, da je zelo podobna. Verujem v. Ampak outcome je pa drugačen. Ja, to spet verjameš, da je vedno drugačen. Ne? Zdaj, statistično lahko ti za nazaj pogledaš, vsakič, ko si se usedel na avion, je bilo vse good. Ampak ti vsakič, ko se usedeš, verjameš. Ja, ampak letalo ne vzleti zato, ker je tam neka skupina menihov, pa zdaj. Ne, ni. Ker je to druga metoda. Ponovljiv. Tako. Ampak ker je to druga metoda. Veš kaj je pa? Je bolj, pa lahko rečemo, da je znanstveno to najbolj učinkovita. Zelo učinkovita. Sicer jaz bi to rekel, pa znanost je v bistvu to drugače pa zanimivo, ker tako, v sržu znanosti je dvom. Ja. In ko se to zgubi, postane to religija. In to je super point. Ja, no in točno to sem hotel povedati. Ampak se prav znanstvenik dvom. No, evo. Ampak obstajajo pa. Aha, nekdo, ki pa. Ja, no. Ja, ampak to ni mala skupina ljudi. Ne? Ampak kaj si hotel reči, obstajajo? Ker nimajo dvoma v izvajanju te prakse, ki jo imaš kot znanstvenika. Ne? Recimo, lahko jaz rečem, znanost s to metodo, ki jo poznamo, pa materialno udejstvovanje, ki ga izvajamo, nas bo pripeljalo do konca razumevanja stvarnosti. In če nimaš dvoma, da se bo mogoče metoda mogla spremeniti, nisi znanstvenik. Nisi znanstvenik. Ja, tako da, si v bistvu vernik. Ja. In jaz mislim, da kle se ful zlom ljudi. To je kaj hotel reči, da tudi v znanost lahko veruješ in postane potem kot religija. Tako. Kot neka vera. Tako. Okay. Nadaljevanje pa, da to ni pravi znanstveniki, se pa razlikujejo od teh, ki verujejo, zato ker v bistvu njihov princip je pa dvom v to. Ja. Oni izhajajo iz dvoma. In celo bi lahko rekel, to niso znanstveniki, zato ker ne uporabljajo samo znanstvene metode, ampak so raziskovalci in oni uporabljajo vse metode, ki so smiselne za določeno stvaranje. Ja, mi smo tudi v znanosti zdaj že tako daleč prišli, da za ene stvari ne moreš izvajati znanstvene metode. Ja, že moš malo. Ja, ne vem, veš, tam neka kvantna mehanika, to ne moramo zdaj. Tudi v vesolje, tam pač neki si zaračunal. Ne poznam tega, ampak verjetno jo lahko dokažeš z enačbami, stvari. Ali pa vržeš. Mislim, še vedno delaš znanost, sam z drugimi. Mislim, kar je sve mene stvari so to, ko je. Cerno, a veš, vse eksperiment narediš, ne? Ja, ampak ene stvari so verjetno toliko on the edge, da niti mi zdaj še nimamo nekih
se pravi, so neke hipoteze, ampak manjka, mogoče mora sploh matematika v eni smeri biti bolj razvita, da bomo mi lahko. Ampak, a veš, Ful ne vem. ampak to ne pomeni, da tako, če imaš znanstveno metodo, pa neko drugo metodo, ne vem, neko, kako bi temu rekel, ezoterično metodo, je verjetno boljše, da ostaneš na znanstveni metodi. Ja, mislim, A veš. bolj boš uspešen pri tem, kar hočeš doseči, verjetno. Ne, saj mogoče bi mogli definirati nek problem, ne. Kaj so zdaj neki taki ful znanstveni. A dam jaz en problem. Dej problem, dej. No, Da si trpiš. trpiš. Ja. Znanstvena metoda je zelo dobra. Zato, ker trpiš lahko zaradi bolezni, recimo, in greš do znanstvenika, ki se mu reče zdravnik, a ne? In on uporabi pač to metodo in zelo velika šansa je, da je to med boljšimi metodami, da mu reče, ne. Antidepresivi. Ne, recimo boli me noga in grem do zdravnika, a ne. Pa imaš pa take primere, a ne. Zdaj pa tako, jaz trpim in sem žalosten in kam greš zdaj, ne? Ja, ta problem lahko rešujemo na kratek rok ali pa na dolgi rok. Hočemo ga rešiti na dolgi rok, to se vsi strinjamo. Ja, po mojem na dolgi rok je ful pomembno, da čim bolj razumemo človeka kot nek ustroj materije. Ne? In bolj, ko to razumeš, bolj boš verjetno lahko to popravljal tako kot nek stroj. Ne? Ja, mislim, da to... Ne vem, če izhodišna točka, Ker rečemo, to je stroj, ki deluje na hormon serotonin. Pa deluje pač na... Ampak ta občutek sreče je ta hormonček, recimo največ, ajde. Ja. Poenostavljamo. Ja. Zato, da in ta stroj mi opazujemo in vemo, ker je mehanizem to. Stari, to je super zdaj. Ja. Ker moramo zelo pikirati na ta določen delček, dodamo na nek način, da se sproža, ali več serotonina, ali da več časa ostane v sinapsi. Ampak, Andrej, ne gre nam dobro. Ja, zato, ker je človek tako kompleksen. In mi zdaj ne moramo še narediti, a veš, mi zdaj se trudimo narediti nekaj, kar bi čim bolj univerzalno pomagali čim večjemu številu ljudi. Ja. Verjetno, a ne, bo pa, mislim, šlo bo pa v to smer, da boš pa razviti mogel nekaj, kar bo mogoče eni osebi samo pomagal, ker bo najbolj telerano na njegov ustroj, a ne. Tako da, tukaj jaz mislim, tukaj jaz ful verjamem Demisu Hassabisu, ne, da AI nam bo pomagal tukaj ful ta res medicinski, neke te medicinske preboje delati, da boš enkrat ti res lahko sebe pogledal kot nek pač stroj in boš točno to lahko naredil, a ne. Da boš odpravil to, da se slabo počutiš. Ker boš res razumel točno, kako tvoja kemija deluje, samo ti kot en posameznik na svetu in boš nek koktejl si znal narediti, oziroma ti ga bo neka druga mašina naredila, ne. V bistvu bomo po tvoje na ta način razrešili večni problem trpljenja. Ja, ker po moje... In bo vse good. Pa bo eni novi problemi, verjetno. No, ampak nisi rešil, ker prej si me vprašal na dolgi rok ali na kratki rok. Jaz sem rekel na dolgi rok. In zdaj si mi dal solution, vidimo, na kratki rok. Daj mi na dolgi rok. Materialističen solution za problem trpljenja. Ja, na dolgi rok verjetno ne boš sploh več obstajal kot materija, ampak kot informacija. Ok. In pol, če boš pač software, boš se popravil s tem, da boš software si nadgradil. Druga koda se bo začela izvajati. Ja, zanimivo. Futuristično. Ja, mislim, ker kaj... Bold. Ne, ampak kaj drugega je človek kot
neka koda, ki se izvaja. Ne? Samo da je biološka, pa zdaj ta stroj biološki je ful podvržen tem, a veš, ti imaš DNK in to se pač skozi mora replicirati in pa prihaja do napak in tako ti pač začneš, tvoj organizem pa začne, neke anomalije se začnejo pojavljati in pol iz tega nastaja tudi neko trpljenje, pa tudi na psihološki ravni. Ne? Ampak rekel si, kaj je človek drugega kot, in pa si opisal. Jaz ne pravim, da to ne drži, ali pa da drži. Ja, se to je ampak hipoteza. Kaj je to drugega kot vera, kar si zdaj povedal? A ni to religion? Kaj? Ja, ti si dal statement, za katerega ne veš, a drži ali ne drži. Ne vem. Ampak verjameš v njega. Mislim, verjamem. A ni to religija? A ni to materialistična religija? Ja, to se moramo zdaj zmeniti, kaj te pojmi pomenijo. Po tvoji logiki bi ti mogel imeti dvom. Da je to religija. Ampak ti bi mogel imeti dvom v to, kar si rekel? Ja, jaz... A imaš dvom? Ja, jaz... Ker rekel si zelo tako, kaj je drugega človek kot... Nisem zaslišal dvoma. Okay, mogoče bi mogel drugače formulirati. Morda je človek... Čudovito. Sam da ni vednik. Ja, pa so na istem, ne? Ja. No, ampak... zdaj pa, če bi mogel dati utež, kaj se mi zdi statistično bolj, bi pa rekel, statistično se mi zdi bolj verjetno, da je človek nek finite, zaprt končen sistem, ampak naša orodja trenutno še ne dopuščajo popolnega razumevanja tega sistema. Ne? Tako. No, sam to sem hotel takrat reči, da ni v bistvu, niso vsi znanstveniki tako, da bi, zdaj, ko bi jaz rekel, kje imaš pa dvoma, veš, v to, bi se v bistvu začel kregati, da je vse to materialno. Ne? In to je pač religion. In to ni nič drugega, kot vse aspekte religiona ima to. No, vse, mogoče bolj bi jaz temu rekel verovanje, kot religija, ker religija po moje religija je tako, ima napisana neka pravila, pol ima neke voditelje, se pravi, nekdo se postavil v vlogo, jaz sem pa... Oboje znanost ima? Ne vem, poklican. Ja. Oboje ima znanost. Ima napisane stvari, pa ima tele, ki predavajo. Ampak jaz bi rekel vsem, da religija ne pusti spreminjanja. Ti prideš do novih spoznanj. Znanost ima pa bolj tako, dajmo to staro, zdaj to ne velja več, zdaj imamo novo. In tle je razlika, da to se skozi nadgradijo. Ja, religije dostkrat iščejo potrditve obstoječih. Tako. Kje vse je res to, kar... Točno to, medtem, ko znanost bi naj iskala ves čas, kje ni res. Tako. To, kar mislimo, kje... Zato je to uspešna metoda. Sam je treba ščititi prav ta aspekt te metode. In to je dvom in konstantno, da imaš preprta vrata, kaj pa če je neki čist... In jaz mislim, da veliko mero fleksibilnosti. Sama veš... In možnosti... Pa ne preveč, ampak veliko. Sama veš, kje... Če imaš preveč, pa... Sam na kateri točki mi zdaj rečemo, v to pa več ne dvomimo, a veš. A rečeš, Pitagoru izrek dvomimo. Ja, Toni, zmeri si odprt do tega, da ugotoviš, da Newtonove ideje, to je enkrat en znanstvenik je razložil, točno to vprašanje, ki si rekel, na kateri točki pa nehamo dvomiti. Pravilno odgovor je nikoli, ampak ti v bistvu nadgrajuješ znanje. Recimo, Newtonove stvari ne rabimo mi reči, to ne drži. Ampak to je držal dovolj do tega nivoja. In potem je teorija o relativnosti prišla in je nadgradila to. Ki je še bolj natančno znamo to. Na nekem nivoju se stvari spremenijo. Potem je kvantna mehanika prišla, ki je spet spremenila, ampak to ne pomeni, da tisto ne drži, ampak ni držal dovolj. In nikoli ne bo neki držal dovolj. In to se, po moje, se nikoli ne konča to. In ti moraš vedno dvomiti. Da nisi prišel do konca, ker ne boš prišel do konca. Po moje se tudi vsi znanstveniki strinjajo, da
do konca ne prideš in da moraš vedno dvomiti, po moje je samo to vprašanje, kje mi zdaj, a če me zdaj svojo kariero posveti, da dokažem, da 1+1 ni 2. Tako. Jaz to dvomim. Vi ste mogoče narobe in puščam to možnost. In Jaške je študiral matematiko, oni so imeli predavanja o tem, da to ne drži vedno. In jaz nisem matematik, ampak da 1+1 ni vedno 2. Ja, to je zdaj pač matematika, ki noben od nas ni. Ne, pa to je neka praktičnost spola, ne, to pomeni še vedno... Jaz mislim, da ja, dvom ostaja nad odprti... A veš, koliko si se pravi tako, zdaj imamo mi letala, ne, za leteti in razumemo mehaniko, kaj se mora zgoditi, kaj je ta vzgon in vse to, in zdaj bi lahko nekdo rekel, ja, to je že vse cool, ampak jaz dvomam, da človek pa ne more leteti samo tako, da z rokami, veš, dela. In mi rečemo, super, ampak dokaž, naredi eksperiment, pa nam pokaž v lebu to. In ti lahko čez 10 let... Ampak ne bomo letal spreminjali, dokler on to ne dokaže. Ker nismo nori. Ja, ampak... Če bi ti rekel, ti si... Ja, ne bi bilo bož, da mu rečemo, ti si glup, stari. Ne, jaz mislim, da je to ful nevarno. Ja, ker spet zato, ker je brata Wright, točno to sem govoril. Ja, ampak... Ok, ampak recimo... Ne. Ti imaš zdaj otroka in on reče, oči, jaz bom letel brez kril. Ne tega. In ti tako, bravo si, ne? 15 streho, pa se dol vrš. Gremo na LSD. Pa se vrš dol. Ne, kako lahko narediš ta eksperiment vatno, da dokažeš, da lahko. A poznaš koga, kaj je? Ne, ok, zdaj nam je zmanjšal ful možnosti za to. On te reče, bom šel na nebotičnik in bom dol skočil, pa bom poletel. In rečeš, da v znanosti rabiš ti eksperimentirati, da rabiš veliko eksperimentov, in zdaj, če znanstvenik pri prvem eksperimentu umre, ne bo mogel ponoviti tega eksperimenta, zato kako lahko to narediš tako, da bo lahko on eksperimentiral še v nadaljne in mogoče lahko to stestira iz 1 metra višine. Po moje na eni točki moraš reči, vemo že neke stvari, tako da ne biti neumen. To drži, ja. Tako, pač nekje je tudi to praktično. No. Zelo praktično, ja. Sam ne pa tam, veš, kar reče ta brata Wright, človek bo letel, pika. Se pravi, če ti slišiš to izjavo, v tistem času rečeš točno to, kar si ti rekel. Ene stvari že vemo, ne hita, stari. Ja. In jaz mislim, da je to ful nevarna ideja, ko zaključaš v bistvu debato s pomanjkanjem informacij. Ne. Mi imamo vedno imeli premalo informacij, veš, Andrej? Ja. Vedno. Ne, v vsaki točki. Ne, se tukaj jaz ne zagovarjam neke absolutistične, pozicije. Mogoče se zdaj provam spomniti, kaj bi zdaj bil tak, ne vem. Ja, Elon Musk je hotel ujeti raketo, ne? Ja. A to se ti zdi dosti dobro, da bi... Ujet? Ja, veš, kam te... raketa prije nazaj in on jo ujame, da jo lahko v pol porabijo, da znižajo stroške. Ja. To je takrat, po moje, če bi bil v tej industriji, pa da bi nekaj mi razumeli, bi rekel, to je v bistvu noro, ne? To ne splača se tega delati. Ne? Pa tudi to, električni avti so tudi. Ja. Ali pa rečeva, jaz ti bom lahko po zraku poslal kopijo sebe. In sam to ti rečem v 17. stoletju. In ti rečeš, ok, ta je znoro, ne? Zdaj pa gremo sem, imam telefon, lahko se posnamem in ta video ti dejansko po zraku pošljem. A veš, zdaj, kako bi ti takrat njemu razumel, da ja, sej to je fizikalno možno, ampak ti še ful stvari ne razumeš, klene, in to so nivoji, ki ti jih mora najprej razložiti, da ti razumeš, da to ni čarovnija, to je v bistvu del našega sveta in je možno. In zdaj mi smo kle, on je bil v 17. stoletju, in zdaj moraš biti nor, da misliš, da ne obstajajo še nivoji, ki jih mi ne razumemo. Pa sej, jaz ne pravim, da no, ampak takrat je bila to čarovnija. Ti si prej rekel, lahko letiš
In to je čarovnija. In si rekel, ne biti nor. Ampak zdaj, jaz ne pravim zdaj za točno ta primer, sem pravim, da obstajajo nivoji, ki jih mi iz te točke ne razumemo. Zagotovo so. Ja, se No. strinjam. In on bi isto rekel, da je čarovnija, da po internetu pošljem video. Vsaka dovolj napredna oblika tehnologije je neločljiva od magije. To je en tak, ne vem že, kdo je to rekel, ampak se strinjam s tem. Ja. To je to za danes. Končno smo Andreja, ne se. Zdaj, ki je rekel, da ne bo TikTok, sem se razgovoril s tem. Sa res. Stok bojim A, to si TikToka, čakal. se bojim. Se. Ne, hecam se. Komentarjev. Jebite Da se te vsi. linč. A lahko to damo zadnjo? Cool, hvala. To je to. Evo. Ajde. Čau. Čau, čau.